Lep pozdrav, ura je 16.30, pričenjamo 7. redno sejo občinskega sveta. Ugotavljam, da je prisotnih 17 članov od 21, tako da smo sklepčni in lahko pričnemo z delom. Se sklicam seje, ste dobili predlog dnevnega reda. Ima kdo kakšen predlog za spremembo, črtanje oziroma razširitev? To se pravi, predlogov ni, potem dajem na glasovanje potrditev dnevni red, kot ste ga dobili s sklicem. Glasujemo, kdo je za potrditev dnevnega reda. Hvala. Pod prvo točko imamo pregled in potrditev zapisnika 5. redne seje, ki je potekala 24. maja. Ima kdo kakšen predlog, pripombo, dopolnitev? Ker je ni, dajem na glasovanje. Potrdi se zapisnik 5. redne seje z dne 24.5.2023. Glasujemo. Pod drugo točko imamo potrditev zapisnika na 6. redne seje, ki je bila 21. junija. Kakšna pripomba, dopolnitev? Ker je ni, dajem na glasovanje naslednji sklep. Potrdi se zapisnik 6. redne seje z dne 21.6.2023. Glasujemo. Hvala. Pod tretjo točko imamo pregled in potrditev zapisnika 4. dopisne seje, ki se je zaključila 10. avgusta. Je kakšen predlog, dopolnitev? Ni, potem dajem na glasovanje, potrdi se zapisnik 4. dopisne seje z zaključkom 10.8.2023. Glasujemo. Hvala. Pod četrto točko imamo še en zapisnik, in sicer to je zapisnik 2. izredne seje, ki je potekala 4. septembra. Ima kdo kakšne pripombe? Ker jih ni, dajem na glasovanje sklep, potrdi se zapisnik 2. izredne seje z dne 4.9. Glasujemo. Hvala. Peta točka dnevnega reda je pa imenovanje predstavnika občine Trebnje v skupščino javnega podjetja Komunala Trebnje in bi tukaj kar dala besedo pristojnemu delovnemu telesu, in to je Komisiji za mandatno vprašanje, volitve in imenovanja. Dobar dan. Komisija za mandatno vprašanje, volitve in imenovanja predlaga občinskemu svetu občine Trebnje, da za predstavnika občine Trebnje v skupščino javnega podjetja Komunala Trebnje imenuje Tomaža Končino. Hvala. Odpiram razpravo. Gospod Kepa, izvolite. Jaz moram reči, da jaz nisem mogel prvi zadnjič izglasovano, je bilo tako, ko je bilo izglasovano. Ne dvomim, da sta oba zelo dobra kandidata, je pa naš kandidat prav na tem področju dela trenutno in je prav v špici tega posla, kakor je zdaj. Ne. Tako mi je žal, da ga niste izvolili. Ne. Pač ste imeli svojega, pa je pač tako je. Pač tako je, kakor je. Ne. Volilni stroj dela, ne, tako pravi. Ok. Še kdo? Potem zaključujem. Replika.
gospod Kaplan. Ne, ne, ni replika, ampak je zgolj proceduralno opozorilo, ki sem ga izrekel tudi že na sami komisiji. Namreč zadeva je sledeča. Mi smo se vsi skupaj tukaj za to mizo, mislim, da na drugi seji že dogovorili, da bomo seje komisij in pa seveda tudi občinskega sveta izvajali ob 16.30 uri. Oziroma, če so komisije sestavni del sveta, potem to posledično velja tudi za njih. Namreč nemogoče je zagotavljati udeležbo ob tisti uri, stanje, kar se prometa tiče, bo vsak dan slabše. Tako da jaz bi res tukaj apeliral, ne bom se pri vsaki točki zdaj na to obešal, bi pa prosil, da se zavede zapisnik in da tisto, kar smo se na nek način dogovorili, da tudi se držimo. Nič drugega. Kar se pa tiče obeh kandidatov, jaz kot član tega odbora se glasovanja nisem udeležil, pa ne zato, ker bi lahko ali pa ne bi mogel soditi, kater kandidat je boljši ali pa slabši, ampak se mi zdi, da bi v to zadevnem primeru moral nekako tudi vedeti še koliko in kakšna kvota kateri izmed političnih strank in list pripada, to je ena zadeva. Druga zadeva pa s tem v zvezi sem podal tudi predlog, da se spremeni naš poslovnik oziroma statut v tistem delu, kjer se razrezi razdeljujejo glede na število procentov v izogib vsakršnim povolilnim, bi rekel, prepirom in slabi volji, da se zadeva dodeli po številu osvojenih mandatov. Hvala. Hvala. Še kdo? Zaključujem razpravo in na glasovanje podajem sklep Komisije za mandatno vprašanje, volitve in imenovanje. In sicer sklep se glasi. Občinski svet v skupščino javnega podjetja Komunala Trebnje, d.o.o., imenuje Tomaža Končino. Glasujemo, kdo je za tak sklep. Kdo proti? Okay, sklep je sprejet. Naslednja točka je še ena kadrovska zadeva in to je imenovanje Komisije za štipendiranje. V skladu s pravilnikom o dodeljevanju štipendij Komisijo za štipendiranje imenuje občinski svet na predlog županje. Članstvo komisije je določeno v višini 5 članov. Eden predstavnik obrtne zbornice, en predstavnik gospodarske zbornice, pa en predstavnik negospodarstva, potem en predstavnik Zavoda za zaposlovanje in en predstavnik krovne mladinske organizacije, pri nas je to Trebanjski mladinski svet. Prijeli smo vse predloge, kot predstavnik negospodarstva je občina Trebnje prejela 3 predloge, kar je skladno s pravilnikom pristojno županje, da predlaga potem na pristojne organe enega od članov, je pač predlog za Sabino Tori Selan kot predstavnico na gospodarstvo zaposleno na Centru za izobraževanje in kulturo Trebnje. Zadevo je obravnavala Komisija za mandatno vprašanje, volitve in imenovanje in bi prosila predsednico, da poda pojasnilo. Komisija za mandatno vprašanje volitev in imenovanja se je seznanila s predlogom za obravnavo na seji občinskega sveta in predlaga občinskemu svetu občine Trebnje, da imenuje komisijo za štipendiranje, kot izhaja iz priloženega predloga. Predstavnik obrtne zbornice Marjan Krmel, predstavnik gospodarske zbornice Anton Janc, predstavnik negospodarstva Sabina Tori Selan, predstavnik Zavoda Republike Slovenije za zaposlovanje gospa Andreja Čef, predstavnik Trebanjskega mladinskega sveta, gospod Lauro Hočevar. To je sklep, katerega predlagamo, da ga občinski svet potrdi. Ker sem ravno pri besedi še povedala, da je razprava okrog tega
bila tudi v drugi smeri, ne, in sicer, da začenjamo pač nov mandat, tudi z štipendijami, in da je tako kot tudi druge pravilnike, bi bilo smiselno tudi ta pravilnik morda posodobiti, premisliti o posodobitvi, da obdržimo vse obstoječe kategorije in merila kot doslej. To pomeni, da nagrajujemo pridne in uspešne dijake in študente, ter pravilnik dopolnimo z neko novo kategorijo štipendij za perspektivne poklice oziroma profile, ki jih občina Trebnje potrebuje. Prav, hvala. Odpiram razpravo. Ne, odbor je za družbene še. Aha, ste tudi, ja. Izvolite. Hvala. Tudi na odboru za družbene dejavnosti smo obravnavali omenjeno točko. V razpravi v bistvu smo se dotaknili pravzaprav enakega predloga kot v drugem odboru, pri čemer pa pravzaprav smo mi tudi mogoče predlagali, da se v bodoče obrazec v prihodnosti spremeni, ker smo pogrešali v bistvu kakršnokoli utemeljitev za predlaganega kandidata. In v bistvu je bil predlagano samo ime, nobena utemeljitev, tako da v bistvu smo predlagali, da bi se obrazec posodobil. Sicer pa razen tega ni bilo nobene posebne razprave in je odbor soglasno potrdil oba sklepa, se pravi v predlagani sestavi in da v bistvu za obdobje mandata županje. Ja, prvi sklep je bil, da se potrdi komisija v sestavi predstavnik obrtne zbornice Marjan Karmel, predstavnik gospodarske zbornice Anton Jarc, predstavnik negospodarstva Sabina Tori Selan, predstavnik Zavoda Republike Slovenije za zaposlovanje območne enote Trebnje Andreja Čeh, predstavnik Trebanjskega mladinskega sveta Lovro Hočevar, ter drugi sklep komisija za štipendiranje se imenuje za obdobje mandata županje. Dodatno sklep? Ne, tukaj ni. Ok. Želi kdo razpravljati? Gospod Kaplan, gospod Lobe. Izvolite, gospod Kaplan. Sam predlog je zagotovo smiselen. Vemo, da je dan danes eden izmed največjih izzivov iskanje kadrov in tisto, kar lahko najdeš v domačem okolju, je zagotovo neprecenljivo. Jaz upam, da ne bomo na konc prišli ali pa iskali nekaj tacga, kar smo zdaj že imeli v skupni občinski upravi, razne krajinske arhitekte in podobno. Vemo, da bi bilo to zelo fajn, da ga imamo, pa smo zdaj od tam šli, pa ga bomo verjetno zdaj, če ga bomo le najdeli z lučjo, še štipendirali, ampak včasih je kakšna stvar fajn mal počakati, mal premisliti, pa potem zgrabiti bika za roge, kot se temu reče. Zagotovo pa bomo ta predlog podprli, tako da v razmislek za prihodne dajmo držati neko linijo ali pa dejte držati neko linijo, ker bo veliko lažje. No. Vsem tukaj. Hvala, gospod Lobe. Hvala za besedo. Zbirat sem par stavkov še dodal od kolegov. Na odboru Zadic smo se tudi pogovarjali, med drugim je bila pobuda, da bi občina v prihodnje razmišljala tudi v tej smeri, da bi se kvota štipendij povečala. Če se malo obrnemo okrog ostalih občinah, lahko vidimo, da na tem področju je kar velik poudarek, kar se tiče štipendiranja. Zdaj, točno število štipendij, koliko podeli vsako leto občina Trebnje, ne vem zdaj, ampak vem pa, da to število ni tako veliko, čez 20, če se namotim, občina Grosuplje podeli več kot 100 štipendij, pa se nočem zdaj primerjati z njo, ampak menim, da je čas, če želimo tudi mlade poklice tukaj zadržati, da je treba v tej smeri razmišljati in to kvoto štipendij mogoče že v tem proračunu predvideti, da bo ta kvota višja, no, da bomo v tej smeri razmišljati. Hvala lepa. Se strinjam, ja. Še kdo? Aha, gospod Kopin. Hvala za besedo. Razmišljali oziroma pogovarjali smo se na samem odboru tudi o tem, da trenutno je in prav je tako, da se nagrajuje pridne učence, nadarjene, pridne in tako naprej.
pogovarjali oziroma debata je tekla tudi v smeri, da bi se pa podelile recimo tudi štipendije, ki bi tangirale ciljno skupino, v smislu, ne vem, en otrok, recimo ena štipendija za mladega športnika iz socialno šibkejšega okolja, ne? In seveda tisti, ki bi se parjavali, potem pa lahko gledaš zraven recimo dosežke ali pa uspeh, ne? Ampak da bi imeli ciljno recimo potem, ne vem, štipendija za mlade športnike, recimo, ne vem, za rokometni klub, nogometni klub, atletiko, lahko bi se, bom rekla, razdelili, lahko bi pa pač se rekli vsaj eno, dve ali tri, ne? Iz športnega področja, potem mogoče tudi za kakšnega mladega glasbenika iz socialno šibkejšega okolja, ker vemo, da imamo tudi mlade, bom rekla, perspektivne glasbenike in mogoče bi bila to tudi neka motivacija, da okoljsko podpremo. In pa konec koncu, mogoče tudi za študente in spet se vračam, ne si prav, da nagradimo pridne in sposobne, ampak mogoče nekdo nima najboljših ocen, pa mogoče zelo dober na svojem področju in pa, bom rekla, tako mogoče občina kot taka tudi vid deficit oziroma deficitarnost nekega poklica mogoče, ki ni najbolj zaseden v naši občini ali pa bom rekla mogoče bi si želel obdržati kakšen kader na tem področju, da se razvije pa tudi to lokalno pripadnost obdrži. Tako da mogoče ne vem, zdaj mogoče sem za razmislek, ne, tle bi mogli pač pogledati, kaj je tisto, kar bi bilo res, bom rekla, potreba. Recimo, ne vem, krajinska arhitektura, karkoli, ekonomika, karkoli, no, iz tega področja, da bi gledali res, kaj je tisto, kar bi bilo potrebno, oziroma kje imamo deficitarne, ker vemo, se tudi gospodarstveniki za določene deficitarne poklice dajo, ampak mi, občina kot organ, da vidi v bistvu, kaj so tiste potrebe in komu bi recimo namenili eno, dve štipendije, ne, da se ne bi šlo sem na pridna, kako bi rekla, no. Tako, ja, nadarjena, ja. Ja, to je zdaj vzeto na znanje, to je zadeva, ki je absolutno pomembna, ko bomo spreminjali pravilnik, ne, kar pa dejansko mislim, da je na mestu tudi višina sredstev, ki jih imamo trenutno v proračunu, glede na samo število vlog, ki jih prejmemo, bi lahko razdelili več štipendij, če bilo na voljo več sredstev. Ampak zdaj ravno v tem času je ta pravi čas, da se o tem pogovarjamo in seveda tudi to potem ustrezno v pravilnike in seveda najprej pa v proračun zagotovimo sredstva. Še gospod Čalehar bi nekaj povedal. Izvolite. Hvala. No, jaz bi tukaj še nekaj dodal, ni to vezano z komisijo z štipendijami. Ampak je v bistvu tudi ena točka, ki zajema določene pač, skupne točke s temle pogovorom, ki ravno kar poteka. Namreč mi smo imeli, si imate vsi za priloge tudi zapisnik seje za, oziroma odbora za družbene dejavnosti in smo presprejeli še dva sklepa po pač malo obsežnejši razpravi, da v bistvu smo pozvali občinsko upravo, da bi ustanovila javni zavod za področje športa, kulture in turizma, ravno iz naslova, da pravzaprav bi bilo potrebno tudi na področju športa, kulture in turizma posodobiti marsikatere pravilnike, ne samo v bistvu, kar se tiče štipendiranja, tudi v bistvu na drugih področjih. In v bistvu še en sklep, pravzaprav, ko govorimo ravno o sredstvih, da pravzaprav tudi odbor za družbene dejavnosti pozove občinsko upravo, da z rebalansom za 23 zagotovi dodatna sredstva za decembrsko vzdušje oziroma pravzaprav organizacijo kakršnikoli aktivnosti na področju celotne občine Trebnja v decembru. Dobro, hvala. Želi še kdo razpravljati? Sicer glede na to, da je točka uvrščena po tele kadrovske zadeve, bomo glasovali o, to se pravi, o predlogih dveh sklepov, ki sta v gradivo. Te dva dodatna sklepa sta pač zelo na mestu, vzeta na znanje, ampak o tem zelo pač ne bomo glasovali, ampak mislim, da je tudi zelo prav čas, da se tudi mogoče še preden se o teh zadevah pogovarjamo na občinskem svetu, tudi izven občinskega sveta, na to se pravi sestanku s svetniškimi skupinami, tudi o morebitni ustanovitvi Zavoda za šport, turizem, kulturo, ali smo na tej točki, ali ne, ampak to že presega obravnavo te točke, pa predlagam, da kar glasujemo in sicer
Predlog sklepa je, občinski svet občine Trebnje imenuje komisijo za štipendiranje v naslednji sestavi, predstavnik obrtne zbornice Marjan Krmel, predstavnik gospodarske zbornice Anton Janc, predstavnik negospodarstva Sabina Tori Selan, predstavnik Zavoda za zaposlovanje območne enote Trebnje Andreja Čeh in predstavnik Trebanjskega mladinskega sveta Lovro Hočevar. Komisija za štipendiranje se imenuje za obdobje mandata županje. Glasujemo za ti dve točki sklepa. Kdo je za? Soglasno. Hvala. Prehajamo na naslednjo točko. In sicer predlog odloka o turističnem vodenju na turističnem območju občine Trebnje ter na turističnem območju destinacije Dolenjska. Drugo obravnavo imamo danes, pa bi kar prosila sodelavca Gorazda Koračina, da predstavi, kaj od prve do druge obravnave novega. Izvolite. Hvala za besedo in lep pozdrav še v mojem imenu. Ja, gre za drugo obravnavo odloka, ki ste ga obravnavali že na prejšnji seji. Oziroma predprejšnji seji maja, tako da v razlogih, ciljih se ne bomo ponavljali. Prva obravnava se je zaključila s sprejemom sklepa občinskega sveta in s predlogom po vključitvi določenih vsebin in določb v samo besedilo odloka, ki bo v obravnavi, v drugi obravnavi. Šlo je za program turističnega vodenja iz 4. člena odloka, kjer je bil podan predlog, da se vključi pridobitev veščin turističnega vodenja, ki jih predvideva nacionalna licenca. Potem je bil predlog po dopolnitvi prvega odstavka 4. člena z novima 13. in 14. točko. Vsebinsko to pomeni z dopolnitvijo poznavanje gradov na Dolenjskem in športno aktivno doživetje na Dolenjskem. Potem je bil še predlog po dopolnitvi 9. člena v prvem odstavku in sicer glede natančnejše opredelitve veljavnosti pogoja znanja vsaj enega tujega jezika. In pa zadnji predlog je bil podan, da se članstvo v komisiji, ki je opredeljena v 10. členu, razširi iz 2 na 4 predstavnike ostalih občin turističnega območja Dolenjska. Te pripombe smo seveda sporočili naprej pripravljalcu. Vse so bile upoštevane, poleg tega pa so tudi nekatere ostale občine imele določene predloge dopolnitev. Tako je recimo v gradivo za drugo obravnavo, v drugem členu tudi dopolnjen oziroma dodan tretji odstavek, ki govori o tem, da ta odlok ne ureja področja strokovnih delavcev v muzejih, galerijih, šolah in podobno. Hkrati je bilo pa tudi ugotovljeno, glede na to, da gre odlok, ki ga sprejema in obravnava več občin, da je potrebno jasneje opredeliti začetek njegove veljavnosti, tako da je tudi v končni določbi to sedaj bolj jasno opredeljeno. To so spremembe glede na prvo obravnavo. Je pa, mislim, da ravno danes odlok v obravnavi pri nas, v Šmarjeških Toplicah, pa tudi v Šentrupertu, tako da v enakem besedilu ga je treba pa sprejeti. Hvala. Odlok sta obravnavala dva delovna telesa. Najprej beseda Odbor za gospodarstvo, turizem in kmetijstvo. Izvolite, gospa Modrova. Hvala lepa za besedo, lepo pozdravljeni. Se pravi predlog odloka o turističnem vodenju na turističnem območju Dolenjske, druga obravnava, je obravnaval tudi Odbor za gospodarstvo, turizem in kmetijstvo. Imeli smo kar konstruktivno razpravo, vsekakor pa smo nekako zavzeli to stališče, če želimo pač, da je občina Trebnje kot ena turistična destinacija, da pač nujno potrebujemo turistično-informacijski center ali pa turistično društvo. Vsekakor o tem je kar nekaj besed bilo rečenih na odboru. Vsekakor pa je potem odbor soglasno sprejel, da se ta stvar uvrsti na sejo občinskega sveta. Se pravi, soglasno smo sprejeli ta sklep. Hvala. Še beseda predsedniku Komisije za statutarno vprašanje in lokalno samoupravo, gospod ja, Kaplan. Ja, drži, tudi na našem odboru je bila zadeva obravnavana, oziroma da je šlo za drugo branje in da je gospod Koračin zadevo že predstavil, da so bili naši pomisleki že vključeni
v nov posredovan predlog, neke razprave ni bilo. Bi pa sem še dodal, ker sem že ravno pri besedi, da je bilo z moje strani v razpravi izpostavljeno, da velja razmisliti o tem, kako bi vendarle na nek način tudi domače znanje tukaj le noter primerno vključili. Imamo cik tamle gor in praktično ta krok lahko tečemo tudi sami, nažalost pa z ozirom, da je zadeva že v drugi obravnavi, je ta vlak odpeljal. S tem v zvezi bi tudi tukaj podal predlog, ker smo že veliko slišali prejle o nekem javnem zavodu, ne. Nimamo pa niti komisije za turizem. Ne. Pred časom, mislim, da celo v tem tednu je bilo objavljeno, kolikšen delež predstavlja turizem v BDP-ju Republike Slovenije. Ta ni zanemrljiv, gre za panogo, ki je v porastu. Ne nazadnje tudi tiste občine, ki so bile prizadete v poplavah, se je izkazalo, da marsikatera takoj po poplavah že v bistvu vrača turiste nazaj, vsaj tiste, ki so več ali manj zaznamovane s kakšnim pohodništvom in tako naprej. In mislim, da je tudi na nas ta odgovornost, predvsem pa na vas, gospa županja, da vendarle postavimo neke temelje, začenši s komisijo, ker bo potem mogoče tudi ti zavod lažje zaživel. Če se pa smem sem navezati na prejšnjo razpravo, veste, turizem je izredno širok pojem in če imaš potem tam noter šport, ne nazadnje treba je vedeti, da moramo pri športu zelo ločvati, ali gre tukaj za šport mladih, ali gre za profesionalni šport, te stvari so zelo različne. Če dodamo še športne aktivnosti na družinski ravni, imamo že kar en velik mes. Kultura pa, ne vem, sej, kako je že s tistim našim kulturnim centrom, pa bom tle naredil piko. Tako da, pejmo je po stopničkah, definitivno je turizem v tem trenutku lahko tisto odskočno deska, ki največ prinese. Hvala. Hvala. Odpiram razpravo. Kreni bi potem, kar prišli na samo glasovanje in sicer glasujemo o sklepu občinski svet občine Trebnje sprejme odlok o turističnem vodenju na turističnem območju Dolenjska v drugi obravnavi. Glasujemo, kdo je za tak sklep. Soglasno. Sprejeto. Prehajamo na naslednjo točko in sicer usklajen predlog odloka o spremembah in dopolnitvah zazidalnega načrta Cvible. Pa bi tukaj kar predala besedo izdelovalki in sicer gospe Ivanki Kraljič iz podjetja ProPlan, da predstavi sam postopek, zdaj je zadnja faza in vsebino sprememb. Izvolite. Pozdravljeni. Torej, spremembe in dopolnitve zazidalnega načrta Cvible. Osnovni zazidalni načrt je bil sprejet prvi tamo nekje leta 2005, torej je že precej star zazidalni načrt in je prišlo zdaj v tem času do enega investitorja, ki želi zgraditi objekt na tem območju, ki nekoliko svojimi oblikovnimi pogoji odstopa od teh oblikovnih pogojev, ki so določeni v osnovnem zazidalnem načrtu. In po preveritvi teh novih pogojev na občini najprej smo podali eno pobudo, občina je to pobudo pregledala, ugotovila, da se lahko upoštevajo novi pogoji in se je potem začel postopek po zakonodaji, kjer smo pridobivali in smernice izhodišča, potem pa smo pridobivali tudi prvo mnenje. V tistem času smo tudi opravili javno razgrnite, pridobili pripombe v javni razgrnitvi, upoštevali pripombe, popravili odlok, pridobivali druga mnenja in zdaj po pridobitvi vseh drugih pozitivnih mnenj je končno gradivo tu pri vas v sprejemu. V nekaj besedah samo v zakaj se gre pri teh spremembah. Predvsem parcela, ki je predmet teh sprememb, je samo ena, je na severozahodnem delu območja osnovnega zazidalnega načrta in je velikosti približno 1500 kvadratnih metrov.
Sama po sebi to je dost velika parcela v odnosu na ostale gradbene parcele znotraj tega zazidalca, ki so nekje 500-600 kvadratov, nekje še celo manj. Tako da sama velikost parcele omogoča tudi gradnjo večjega objekta, kot so obstoječi na manjših parcelah. Za gradnjo velikosti objekta je bila določena v osnovnem zazidalnem načrtu gradbena meja, ki je bila na določenem odmiku od parcelne meje, torej določena, in znotraj te gradbene meje na tej površini je bilo možno graditi objekt. To je ta površina določevala je potem maksimalno možno velikost objekta. Zdaj pač ima investitor potrebo po gradnji večjega objekta in potem ta gradbena meja predstavlja oviro oziroma naj bi je zdaj mi spremenili, razširili in omogočili večjo površino, na kateri je možno potem ta objekt zgraditi. Po sami velikosti, po površini samega objekta, ta objekt novi sedanji niti ni toliko večji po gabaritih. Gre se za en drugi, bi rekla, pogoj, a ta je, da se volumni slagajo na način, da se nekje malo izvlečajo, nekje se malo vlečajo, nekje se duplirajo in tako dalje, da dobiš eno kompozicijo volumno v prostoru, tako kot danes se ponavadi delajo te hiše. Tako da iz tega razloga je bilo potrebno malo širše ali to moče za pozidavo določiti. Pri spremembah smo upoštevali, da se ta gradbena meja proti obstoječi pozidavi na vzhodu ne spreminja, torej ostaja enaka, ker ona na konc koncev tudi določa odmik objekta od objekta, omogoča tudi požarne odmike, omogoča osvetlitev, da ni senc, torej osončenost in podobno. Ampak proti cesti smo je nekoliko podaljšali tudi iz razloga, ker obstoječi objekt, ki zdaj po neki tipologiji je to že stanovanjska vila, glede na svoje velikosti pa vsebine, ki jih ima takšen objekt, ker bo parkiranje, garažiranje avtomobilov bilo v kleti tega novega objekta, torej ne na parceli, ne na odprtem, ampak v kleti, iz tega razloga je bilo moč pomakniti to gradbeno mejo proti cesti in še na zahod proti drugi gradbeni parceli, ki je itak v lasti samega investitorja. Tako da to je bila ena sprememba. Druga sprememba se je nanašala na obliko strehe, ki je po osnovnem predvidena, da je dvokapna ali štirkapna ali večkapna praktično pod naklonom, torej od nekih 35-40 stopinji. Zdaj, če se povečuje tloris objekta, pol pa, če se dela taka ena streha v naklonu, pol pa višina objekta raste. A višina končna objekta je bila določena 10 metrov. Tako da, glede na gabarite, zunanje gabarite objektov, ob uporabi take poševne strehe bi ta višina šla nad 10 metrov. To je en razlog bil, da se uporabi ipak ravna streha, ker ta ravna streha zmanjšuje višino objekta. Tako da, je torej omogočena spremembami, še vedno je možna uporaba in dvokapnih, večkapnih, ampak tudi in te ravne strehe in je objekt mišljen, da bi se zgradil, da ima pritličje, da ima eno nadstropje s takšno ravno streho. Drugih bistvenih sprememb ni bilo razen tega, da smo še omogočili, da je fasada iz različnih materialov, da smo omogočili, da se tudi potem mora zapravo posledično spremeniti faktor zazidanosti, ki je bil določen 0,4 v obstoječem osnovnem zazidalnem načrtu. Zdaj ga pa nismo sploh določevali, ker smo določili točne te gabarite, meje, omejitev površine za gradnjo objektov, tako da je to na nek način omejitev, koliko je možno pozidati gradbeno parcelo. Bila je sprememba še tista, ki se nanaša na nezahtevne enostavne objekte, ker je iz 2005 leta, kot sem rekla, ta osnovni dokument in je potem nabor takih objektov bil po stari eni uredbi, tako da se to danes malo posodobilo in uporabila se je nova uredba, ki je danes veljavna. In je še ena manjša spremembica, ta se nanaša na meteorno kanalizacijo, da se na parceli lahko zgradi zadrževalnik čiste meteorne vode in potem se ta voda lahko uporabi za zalivanje, za sanitarije,
za bazen in podobne reči. To so v glavnem bile te spremembe na zazidalnem načrtu, ki se nanašajo predvsem, kot sem rekla na začetku, samo na eno parcelo. In je še ena sprememba noter, ki se nanaša na celotni zazidalni načrt, nanaša se na ogrevanje, da se omogoča tudi ogrevanje iz obnovljivih virov energije. Toliko. Hvala. Hvala. Besedo ima predsednik odbora za prostor, infrastrukturo in varstvo okolja, gospod Avguštinčič. Lepo zdrav tudi v mojem imenu, hvala za besedo. V našem odboru smo to točko obravnavali, gospa nam je predstavila gradivo podobno kot zdaj. Imeli smo pač razpravo, ki si lahko pogledate v zapisniku. Odbor za prostor, infrastrukturo in varstvo okolje pa je soglasno potrdil sklep, da odbor za prostor, infrastrukturo in varstvo okolje predlaga občinskemu svetu občine Trebnje, da sprejme odlok o spremembah in dopolnitvah za zidalnega načrta Cvibli SDZN. Hvala. Še predsednik Komisije za statutarno vprašanje in lokalno samoupravo, gospod Kaplan. Tudi na našem odboru smo zadevo obravnavali, in praktično ni bilo neke velike razprave glede samega predloga, tako da bila je predstavitev in predlog smo potrdili. Hvala. Odpiram razpravo. Če ni, bomo kar prešli na glasovanje. In sicer predlog sklepa se glasi, občinski svet občine Trebnje sprejme odlok o spremembah in dopolnitvah za zidalnega načrta Cvible. Glasujemo, kdo je za tak sklep. Kdo proti? Hvala. Odlok o spremembah in dopolnitvah je sprejet. Hvala lepa. Nasvidenje. Prehajamo na naslednjo točko. In sicer je to predlog odloka o spremembah in dopolnitvah odloka o ustanovitvi javnega zavoda knjižnica Pavla Golija Trebnje. Predlog obravnava je po skrajšanem postopku, pa bi za obrazložitev najprej prosila Gorazda Koračina. Hvala. Razlog za pripravo sprememb, predloga sprememb tega odloka je pravzaprav pobuda ostalih občin soustanoviteljic, v katerih so bili že nekaj let nazaj izvedeni postopki notranje revizije in je bilo ugotovljeno, da odlok v delu, ki ureja sofinanciranje javnega zavoda, po deležih izpred 10 oziroma še več let, ko je bil sprejet ta odlok oziroma ko so se občine delile, ni več ustrezen in usklajen z zakonom o knjižničarstvu, ker ne upošteva aktualnega razmerja med številom prebivalcev v posameznih občinah. Za tiste, ki ste bili v občinskem svetu že v prejšnjem mandatu, še kratko pojasnilo, da je bil ta predlog odloka oziroma podoben iz tega razloga, ki sem ga že pojasnil, v obravnavi na dopisni seji v aprilu 2021. V občini Trebnje je bil tudi sprejet, prav tako v občini Mirna, v občini Šentrupert pa ne, tako da ta postopek je z novim mandatom občinskih svetov zaključen in tisti odlok ne bo nikoli objavljen, niti ne bo nikoli začel veljati. Skratka, na mizi imamo sedaj nov predlog, ki je bil usklajen ponovno v času novega mandata tega občinskega sveta in županje. Poleg razloga, ki sem ga že pojasnil, pa vključuje še dve spremembe oziroma dva sklopa sprememb. Prvi sklop je uskladitev z državnim pravilnikom o izvrševanju proračunov, ki velja tudi za izvrševanje občinskih proračunov. Ta zahteva, da se v ustanovitvenem aktu javnega zavoda določno opredeli izvajanje tržne dejavnosti, v smislu, da se lahko izvaja samo, če se pokriva tudi iz prihodkov iz te dejavnosti. Drugi sklop sprememb pa se nanaša na uskladitev znotraj odloka in pa odloka v razmerju do področnega zakona o uresničevanju javnega interesa za kulturo. Gre za pristojnost posameznih organov, ki zdaj ni bila ustrezno določena oziroma notranje neusklajena ali neusklajena s tem zakonom. Kaj odlok torej prinaša bistveno? Bistvena sprememba je spremenljiv način financiranja oziroma sofinanciranja javnega zavoda od 1. 1. 2024 dalje.
in sicer od takrat dalje bi se v vsakem letu opravil nov preračun glede na število prebivalcev in tudi izračunalo razmerje, upoštevalo pa bi se vedno število prebivalcev na prvi preteklega leta. To pomeni ob uveljavitvi tega odloka, če bo pač sprejet v enakem besedilu v vseh občinah, razliko glede na sedanji del sofinanciranja v višini dobrih 2 odstotnih točk dodatno za občino Trebnje. Zneskovno to pomeni za leto 2024 približno 11 tisoč evrov več. V prihodnjih letih pa te spremembe seveda ne bodo tolikšne, ker ta sprememba zdaj pomeni spremembo v številu prebivalstva v zadnjem več kot desetletnem obdobju. Potem bo te sprememb pravzaprav zelo malo in tudi se ne bodo odražale v tako veliki finančni, v tako velikem finančnem znesku. Bi pa še dodal, da ta ocena 11 tisoč pomeni hkrati tudi uskladitev določanja skupnih stroškov delovanja knjižnic z državnim pravilnikom, tako da ta ocena zajema torej nekoliko drugačen način obravnavanja teh stroškov plus razliko v razmerju prebivalstva. Toliko nakratko. Hvala. Sicer odlok vsebuje samo 17 členov, ampak vanje je bilo vloženo veliko truda, časa in na koncu enega usklajevanja z občinami in se mi zdi, da bomo kar en velik korak naprej prestopili s sprejemom le tega, kar nedvomno verjamem, da bo tudi na drugih občinskih svetih sprejeto. Besedo ima predsednik odbora za družbene dejavnosti. Hvala. Na odboru smo, nam je bilo predstavljeno gradivo in posebne razprave na samem potem odboru tudi ni bilo, zato je odbor soglasno sprejel dva sklepa, se pravi prvi, da predlaga občinskemu svetu občine Trebnje, da obravnava predlog odloka o spremembah in dopolnitvah, ter drugi sklep, da sprejme predlog oziroma odlok o spremembah in dopolnitvah odloka o ustanovitvi javnega zavoda knjižnice Pavle Golje Trebnje. Hvala. Še predsednik od Komisije za statutarno vprašanje in lokalno samoupravo. Ja, tudi na našem odboru smo tole obravnavali, v bistvu glasovalo se je v dveh sklepih, se pravi najprej v skrajšanem postopku, ki je bil potrjen, pa tudi drugi sklep je bil soglasno potrjen. Voda. Ni bilo veliko veliko razprave. Hvala. Želi kdo razpravljati? Ker ni priglašenih razpravi, ker prehajamo na glasovanje, najprej bi glasovali o odločanju po skrajšanem postopku. Predlog sklepa se glasi, občinski svet občine Trebnje obravnava predlog odloka o spremembah in dopolnitvah odloka o ustanovitvi javnega zavoda knjižnica Pavla Golje Trebnje po skrajšanem postopku. Glasujemo, kdo je za tak sklep. Pravi soglasno sprejeto. Pod drugo točko pa glasujemo o sprejemu odloka in sicer občinski svet občine Trebnje sprejme odlok o spremembah in dopolnitvah odloka o ustanovitvi javnega zavoda knjižnica Pavla Golje Trebnje. Kdo je za? Hvala. Sprejeto. Prehajamo na naslednjo točko in sicer prvo obravnavo odloka o ustanovitvi organa skupne občinske uprave v občin Dol pri Ljubljani, Litija, Šentrupert, Šmartno pri Litiji in Trebnje. 21. junija letos je občinski svet sprejel sklep o izstopu iz skupne občinske uprave v občin Dolenska. Občina je to izstopno izjavo posredovalo vsem občinam ustanoviteljicam in s tem se je začel tudi postopek za izstop iz organa skupne občinske uprave občin Dolenske in hkrati tudi začetek postopkov za pristop k organu druge skupne občinske uprave. Takrat smo se že pri junija meseca o razlogih za izstop in koristih pristopa k novi skupni upravi že veliko pogovarjali, če samo na kratko v parih alinejah, kaj pričakujem kot od dejansko od pristopa k drugi skupni upravi, to se pravi večje finančne prihranke v vseh naslednjih letih, veliko boljšo organizacijo dela, večjo učinkovitost
ki jo bomo dosegali tudi na način izpostave, ki bo organizirana, to se pravi v Trebnem, kjer bo poleg inšpekcijske službe tudi stalno prisotna redarska pisarna, stalno prisoten redar v Trebnem. Danes potekajo prve obravnave tega odloka tudi na vseh ostalih štirih občinah, ki so ustanoviteljice te skupne uprave, kar mora biti, da zadeva zaživi, ta odlok sprejet v enakem besedilu na vseh občinah, na odborih oziroma delovnih telesih, ki jih imajo, te je bilo na teh občinah po informacijah, ki jih imamo, to se pravi, je bilo v prvi obravnavi, je bil ta odlok potrjen. Skupna občinska uprava, ki trenutno, to se pravi za te štiri občine, bo v primeru sprejema teh odlokov, to se pravi s 1.1. se štela za skupno upravo po novem odloku, ki bo začela opravljati naloge na področju medobčinske inšpekcije, redarstva ter civilne zaščite in reševanja tudi za občino Trebnje. Drugače sam odlok predvideva tudi urejanje prostora, vendar ne za našo občino, ker mi to zagotavljamo v sklopu lastnega oddelka z lastnimi, to se pravi javnimi uslužbenci. Tok na tej točki uvoda, obrazložitve, pa bi zdaj kar predala predsedniku Komisije za statutarno vprašanje in lokalno samoupravo, ki je pristojen, to se pravi v tem ta drugem delu, kar se tiče lokalne samouprave. Izvolite, gospod Kaplan. Ja, zadeva je bila obravnavana na odboru, sklep je bil na koncu potrjen, oziroma ta odlok, in sicer z 4 glasovi za in 1 proti. Hvala. Odpiram razpravo. Gospod Kaplan. Hvala. Malo se bom ponovo v nekaterih delih. Prej smo slišali veliko o prihrankih, ne? Koliko bomo prihranili. Ne? Pa mi tle nekako roji po glavi tista izjava Wernerja Buffetta, ki je nekako rekel takole, da dajmo počakati na oseko, da bomo na koncu lahko videli, kdo je plaval nak. Veste, prihranek ni nujno, da se na koncu tudi pretoči v občinski proračun ali v kakšno drugo aktivnost, ki gre v prid našim občanom. Mi geografskih meja in umeščenosti enostavno ne moramo spreminjati. Tudi če bi jih želeli. Enostavno nismo polž, da bi odnesli hiško sabo. Ne gre. Zakaj to ponavljam? Z enega preprostega razloga, ker smo v jugovzhodni regiji, ker del razvojne pogače, ja vem, verjamem, gospa Špela, težko je. Težko to poslušati, ja. Tudi jaz sem gledal šesa ko istrijanc, pa vsem poslušam. Ampak suma sumarum, smo vsi mi tukaj noter zavezani k razvoju naše občine in hitrejšemu. In velika neumnost je, da se morda za par sto takov odrekamo hitrejšemu razvoju. Ampak odločitev sprejemajo tisti, ki dvigujejo zelene kartončke, ki nepoglobljeno in nekritično glasujejo. To je vedno tako. Toliko z moje strani. Hvala. Hvala. Mogoče odgovor na razpravo. Skupne občinske uprave niso ustanovljene za izvajanje razvojnih nalog. One izvajajo upravne strokovne naloge, ki jih občinska uprava prenaša na en drug organ zaradi lažjega, smotrnejšega izvajanja nalog. Razvojne naloge pa občine izvajajo preko drugih organov. Zdaj,
kam mi sodimo, geografsko smo umeščeni tukaj, na severu imamo te sosede, ki so tu, ki so v tej skupni upravi, južna meja je spet drugačna, ampak mi, če gledamo, kje smo se do sedaj sodelovali, smo se povezovali z Ivančno Gorico, Grosupljem smo bili del skupne občinske uprave z njimi. V lokalni akcijski skupini STIK sodelujemo z občino Ivančna Gorica, občino Dolenjske Toplice, občino Žužemberk. Dejansko ni meja, ne? Ampak pomembno je, za katera naloga. Razvojni projekti nimajo veze s tem. Tako kot tudi je bilo že rečeno, romska problematika tudi ni stvar skupne občinske uprave, ne, ki jo bi lahko mi reševali v sklopu tega. Sem to. To moramo ločevati naloge, ki jih opravljajo skupne občinske uprave širom po Sloveniji. Za razvojne projekte so drugi instituti. Gospod Kepa je prosil za besedo, izvolite. Zdaj se že samo omenila, sem hotel omeniti tudi, da je bil takrat razvoj, ne bi bil, ne, po nekih kriterijih, ko smo bili z Ivančno in Grosupljem, je bilo tudi zatrebno zelo dobro, ne, tako, ne vem, tako slišim po nekih kriterijih, da je bilo takrat mogoče še najboljši za razvoj. Tako jaz mislim, da tudi, če je tole, če ste proučili zadevo, da mi se odločimo lahko tudi, zdaj smo tukaj, pa če ne bo v redu, gremo lahko tudi drgam, ne. Sicer ne vem, zakaj so nas takrat baje brcelni van iz Ivančne pa iz Gosobljega, ne. Neke podatke imam, ampak kukor je, mislim, da bi bilo še zmeni najbolj tam. Podatka imaš vse, se si njihov. Da bili tam. Ja, sam so, naš so bili, crkaj te znajo gošne. Se smo biti pri naših. Dobro, hvala. Hvala. Želi še kdo kaj dodati? Gospa Jakopin, gospod Ovnik. Hvala za besedo. Jaz sem mogoče tle res zelo strinjam z gospodom Kepo, ki pravi, da v bistvu še vedno imamo možnost. Ne? Mi nismo poročeni z nobenim, bom rekla, z nobeno občinsko upravo. Dejstvo je, tako kot je rekla županja, kam regijsko spadamo, v bistvu bom rekla, je to odvisen, kam gledamo, kje se vidimo mogoče našo prihodnost, s kom lažje sodelujemo. Je pa že takrat, ko smo imeli tle razpravo, ampak to je moje mnenje, se mi zdi, da si včasih bolj slišen, če si večji v manjši skupnosti kot ena manjša riba v veliki skupnosti in imaš mogoče večjo možnost sovplivanja v neke odločitve, sodelovanja in pa konec koncev biti slišen. Ne? Tako da tle se strinjam z vami, če bomo videli, da je zadeva slaba, pač še vedno je možnost, da se odločimo drugače. Moje videnje je pa vedno tako, da dokler ne probaš nekaj novega, ne moreš vedeti. Lahko se vklepamo nečesa, kar poznamo in mislimo, da je to najboljše. Dajmo si pa možnost, pa pejmo naprej. In za razvoj smo, po moje tle, vsi tili, ki za to mizo sedimo, imamo zelo veliko možnost sodelovati pri samem razvoju. Se konc koncev pri različnih stvarih zdvigujemo kartončke in so odločamo o prihodnosti občine. To z moje strani. Hvala. Gospod Ovnik. Hvala za besedo. Ja, tudi jaz mislim, da je sprejem tega odloka dobrodošel. Saj stalno prisotna služba v občini Trebnje bo omogočila učinkovito izvajanje, boljše upravljanje in to je tisto, kar bo koristilo vsem občanom občine Trebnje. Tako da jaz bom to zadevo podprl. Hvala. Gospod Longar, izvolite. Hvala za besedo. Sam sem glasoval, oziroma sem se zdržal glasovanje proti izstopu. Ne? Zdaj pa, ko poslušam upravo oziroma županjo, ne? Da ste nekaj naredili, jaz mislim, da ste naredili analizo, ne? Tako da bom danes glasoval tako, kot bom. Ne? Pričakujem pa, da spremljate parametre, verjetno imate, in potem boste lahko tudi spremljali izplen oziroma prihranke
skupne občinske uprave. Se pa strinjam res z gospodom Molikom, čeprav veliko se znamo, ne strinjam to, kar se mora, ne, da stalna prisotnost občinske uprave v Trebnjem bo to vsaj tale redarstvo, ne, bo bistveno pripomoglo k izboljšanju razmer v Trebnjem, kot je bilo prej, ko smo bili še v nekovajih v bivši skupni občinski upravi. Hvala. Hvala. Gospod Kaplan ima repliko. Ena kratka replika vam, gospa županja. Jaz zelo dobro ločim, kaj so pristojnosti skupne občinske uprave pa jugovzhodne regije, tako da ja, skupna občinska uprava je zagotovo nek nastavek in zametek regije, ki bodo nekoč nastale. Niste pa me razumeli v tistem delu, ko sem predstavljal ekonomske vidike, ker treba je vedeti, da biti del določenih projektov zagotovo poceni delovanje, in če nisi zdraven pri tem, potem pač teh projektov ni ali pa jih plača sam. Sej, to je vsa umetnost te zgodbe. Ne? Sem toliko. Ok, hvala. Mi se s tem ne zapiramo daleč od tega. Smo odprti za vsa sodelovanja in tudi sodelujemo in smo vključeni na vseh možnih, to se pravi, organih in tam, kjer so kakšne možnosti, da se pridobijo kakšne večje razvojne možnosti in kakšna sofinanciranja. Tako da tole je skrb popolnoma odveč. Hvala lepa, s tem zaključujem razpravo in dajem na glasovanje sklep občinski svet občine Trebnje sprejme odlok o ustanovitvi organa skupna občinska uprava občin Dol pri Ljubljani, Litija, Šentrupert, Šmartno pri Litiji in Trebnje v prvi obravnavi. Glasujemo. Kdo proti? Trije proti. To se pravi, sklep je sprejet. Hvala lepa. Prehajamo na naslednjo točko. Ta se nanaša na predlog sklepa o spremembi sklepa o izdaji soglasja k cenam socialno-varstvene storitve, pomoč družini na domu ter določitvi višine subvencije občine Trebnje. Bi na začetku uvodoma prosila Aleksandro Stritar, da poda kratko obrazložitev predmeta odločanja. Pozdravljeni. Občinski svet je že na seji v maju obravnaval in tudi sprejel nove cene storitve pomoči družini na domu in tudi določil višino subvencije občine. Sedaj je pa sprememba sklepa potrebna, ker se z iztekom 3. člena zakona o nujnih ukrepih za povečanje prihodkov upokojencev subvencija države zniža. Se pravi, pri pripravi cen za storitev pomoči družini na domu je bila upoštevana subvencija države v višini 3,80 evra na uro, ta pa se sedaj znižuje na 1,95 evra na uro. Pri tem se sama cena izvajanja storitve ne spreminja, prav tako se ne spreminja višina subvencije občine, se pa povišuje cena storitve za uporabnika, in sicer za višino znižanja subvencije s strani države. Tako da ob upoštevanju tega bi nova cena za uporabnike za uporabo storitve ob delavnikih in ob sobotah znašala 5,58 evra na uro, za storitve ob nedeljah 8,03 evra na uro in za storitve ob praznikih 8,84 evrov na uro. Nova cena bi v veljavo stopila s 1. oktobrom. Je pa v bistvu ta cena, ki bo stopila v veljavo, ki ob sprejetju sklepa, je nekako primerljiva s to ceno, ki smo jo imeli v letih 2021 oziroma preden je bila ta subvencija države vzpostavljena. Tako na kratko. Hvala. Besedo bi sedaj dala predsednik odbora za družbene dejavnosti.
Hvala. Ja, mi smo v bistvu, na odboru smo ždala v praktično v letošnjem letu dvakrat obravnavali tele cene. Se pravi, prvič je bilo, kot je bilo omenjeno, v spomladanskih mesecih, ko je v bistvu dejansko prišlo do uskladitve cene, se pravi podražitve, ampak ker je bila takrat pač subvencija strani države, nam je to omogočilo, da pravzaprav nismo posegali v participacijo občine, ampak smo posegali v participacijo uporabnika, tako pomeni, da smo znižali cene, se pravi participacija občine je ostala enaka. Zdaj pa pravzaprav z zniženjem te subvencije strani občine je in z ohranitvijo enake participacije 70,11 pravzaprav so se nam porajali vprašanja, ali je to v kakršnemkolim bistvu dejansko, če je to kritično oziroma, če bodo starejši lahko zmogli plačilo teh storitev, pri čemer je tudi članica odbora, ki se ravno s tem ukvarja, nas pomirila, da pravzaprav predlagane cene so še vedno dostopne uporabnikom in bistvu tudi participacija občine je v primerjavi z ostalimi občinami bistveno višja, kot imajo ostale občine. Tako da bistvu smo potem na odboru za družbene dejavnosti potrdili sklep, da se predlaga občinskemu svetu občine Trebnje, da sprejme sklep o spremembi cen sklepa o izdaji soglasja k cenam socialno-varstvene storitve pomoč družini na domu. Hvala, ja. Če tukaj še dodam, to se pravi, Dom starejših občanov Trebnje upravlja to storitev pomoč družini na domu za vse štiri občine, od katerih je, kot je bilo predhodno povedano, občina Trebnje zagotavlja najvišjo subvencijo v višini 70,11%. Subvencija, ki je bila zaradi pač te draginje vzpostavljena kot nujni ukrep za povečanje prihodkov upokojencev po in omejitvi dviga oskrbnin, ki po zakonu je bila namenjena, to se pravi za takrat, to se pravi zmanjšanje vpliva dviga cen za uporabnika. Država je sedaj to subvencijo zmanjšala, to pomeni, je spet vpliv na ceno, ki jo plačuje uporabnik. Subvencija občine pač na to ne vpliva. Ne? In je še vedno v taki višini kot doslej in jo imamo že kar nekaj let v taki višini. Sem tok mogoče. Želi kdo razpravljati? Ker če razprave ni, potem prehajamo na glasovanje in sicer občinski svet občine Trebnje sprejme sklep o spremembi sklepa o izdaji soglasja k cenam socialno-varstvene storitve, pomoč družini na domu ter določitvi višine subvencije občine Trebnje. Sklep se objavi v uradnem listu, tako da glasujemo o sprejemu sklepa o spremembah osnovnega sklepa. Kdo je za? Kdo proti? Hvala. Sklep je sprejet. Naslednja točka je predlog za podajo soglasja k spremenjeni ceni toplote za daljinsko ogrevanje. Tukaj bi prosila za besedo in obrazložitev direktorja komunale, gospoda Starbaka. Izvolite. Pozdravljeni, tako kot je županja povedala, je pred vami predlog za podajo soglasja k spremenjeni ceni toplote za daljinsko ogrevanje. Predlog obravnavate na podlagi 27. člena odloka o načinu upravljanja izbirne lokalne gospodarske javne službe daljinskega ogrevanja v občini Trebnje. Dejansko sam izračun pa je pripravljen na podlagi akta o metodologiji za oblikovanje cene toplote za daljinsko ogrevanje. Če gradivo pogledate, se spreminja v delu fiksni del in tudi variabilni del. Sprememba fiksnega dela je predvsem zaradi spremembe stroškov financiranja, to je porasta obrestnih mer. Sprememba
so se dejansko glede na preteklo obdobje obresti dvignile za 132%. Sprememba variabilnega dela pa je zaradi spremembe cen električne energije, ki se je dvignila za 200%, ter spremembe cen sekancev, ker so se cene dvignile za 34%. Kot veste, ste gradivo v podobni obliki dobili že na začetku leta, vendar je vlada takrat z uredbo zamejila cene daljinskega ogrevanja. Mi smo gradivo potem pripravili maja, vendar ni šel obravnavo na občinski svet, tako da je komunala dejansko utrpela v tem času za 16.000 evrov izgube na tej gospodarski javni službi daljinskega ogrevanja. In dejansko brez spremembe cene bo ta izguba samo večja, saj cene sekancev v prvi polovici leta so bile še po ceni iz prejšnjega leta, v letošnjem so pa za 34% večje. Tako da ostale vse podatki so v gradivu, to bi bilo to z moje strani. Hvala. Bomo še potem, ko bodo vprašanja, če bodo pristojno delovno telo, gospod Avguštinčič. Zdaj, informativne izračune smo mi na občino posredovali. To je prišlo danes, ne? Mogoče bi kar ustno obrazložil. Lahko pa dobro kopiramo. Anci, daj, pa ne vem, če vas zanima, za kjer objekt. Osnovna šola Trebnje kot daleč največji porabnik se dejansko za najbolj obremenjen mesec, to je mesec februar, cena spremeni za 1066 evrov, to pomeni 17,4% povišanje cene, na letni ravni pa za 4955,35 evra, kar pomeni 21,1% povišanje cene. Zdaj, če gremo gledati, ne vem, Gubčeva, stanovanski del Gubčeva cesta 9, je sprememba cirka 16,59%, na letu pa 20,68%. Če gledamo, generalno se je letna sprememba, ker se spremeni fiksni in variabilni del cirka dobrih 20%, od 20 do 21%, med tem, ko je na mesečni ravni, predvsem najbolj obremenjenega meseca, tam med 15 in 18%, odvisen od porabe, glede na objekt energije. Mogoče še dopolnitev v delu, ki je bilo vprašanje na odboru, zasebni enostanovanski objekti, ne? Ja, lahko. Kjera pa je to? Goljev trg 6. Goljev trg 6 je sprememba cene za februar 15,07%, kar je v bistvu 6,30 evrov, na primer, in za celo leto 22,94 evra, kar je 19,76% njihove cene. Ok. Smo s tem odgovorili na vprašanje odbora. Se vem, vprašanje odbora, ja. Sicer, ki nas zanima vse svetnike, ja. Ok. Prav. Odpiram razpravo. Če, gospod Ovnik, gospod Kepa, naslednji. Hvala za besedo. Mislim, strinjati se moramo itak, da vsake podražitve so problematične, ampak tokrat v tem primeru, po moje, se ki veliko več ne vam narest. Mislim, da se drugi energenti
dražijo še više, kot se ta na strani javnih objektov bodo pa po moje, pa bomo morali začeti razmišljati, kako bomo kakšne prihranke naredili, kako bomo zoptimizirali te stroške. Ne? Tako da tukaj se treba tudi vprašati. Ne? Ali je smiselno, da je takšna poraba, na primer v šoli ali pa tako naprej, ne? Mogoče se kje preveč ogreva, mogoče se kje premalj. Ne vem, mrski se da danes nares. Tako da bi tukaj apeliral, da se tudi pozove upravljavce teh javnih objektov, da naredijo kakšen korak naprej. Se vemo, z dneva v dan je tehnologija boljša tudi na teh segmentih. Tako da tudi jaz iz moje strani. Hvala. Gospod Kepa. Gospod direktor, pojasnila. Ja, razpisi za sekance so letni za eno sezono in so vezane na megavat uro proizvedene energije. S tem dejansko je odgovornost kvalitete sekancev na dobavitelju. Kar se tiče elektrike, za elektriko smo šli ponovno v razpis. Za drugo polovico leta dobili smo uredbene cene, dobili smo samo enega ponudnika, zato smo za naslednje leto, za leto 2024, nismo več šli iz ostalimi komunalami, ampak smo šli v pogajanja in smo dobili cirka 10-15% pod uredbeno ceno. Tako da dejansko smo tudi dobili boljše cene kot ostalih, zdaj 15 komunal na javnem natečaju, s tem, da smo se mi pogajali s ponudniki, kar je nelogično oziroma nesmiselno. To pomeni, da trg ne deluje in da so javna naročila en velik fiasko. Želi še kdo razpravljati? Če ne, potem zaključujem razpravo in dajem na glasovanje naslednji sklep. Občinski svet soglaša s spremenjeno ceno toplote za daljinsko ogrevanje, pri čemer fiksna tarifna postavka znaša 5203,60 evra megavat na mesec in variabilna tarifna postavka 44,76612 evrov na megavatno uro brez DDV in brez prispevkov. Glasujemo, kdo je za tak sklep. Kdo proti? Ugotavljam, da je sklep sprejet, tako da hvala lepa. Prehajamo na naslednjo točko in sicer premoženjsko pravne zadeve. Prosim sodelovko Alenko Mihelič, da kar v kompletu predstavi vse točke. Hvala za besedo, pozdravljeni še v mojem imenu. Pred vami je 5 točk iz premoženjsko pravnih zadev in sicer 5 predlogov za pridobitev statusa grajenega javnega dobrega. V prvem primeru gre za parcelo 657/5 Kao Štefan, naselju Kamni potok. Parcela je del javne poti Kamni potok 20 v izmeri 52 kvadratov. Lastništvo je v postopku pridobivanja na podlagi kupoprodajne pogodbe. V drugem primeru se predlaga pridobitev statusa grajenega javnega dobrega za parceli s številka 1036/118 in 1036/116 obe Kao Medvedje selo.
Parceli sta del javne poti Trebnje-Klemenčičeva ulica v skupni izmeri 30 kvadratnih metrov. Lastništvo je bilo pridobljeno na podlagi uskladitvene pogodbe. V tretji točki gre za predlog za pridobitev statusa grajenega javnega dobrega za parcelo 912/7 KO Mali Videm. Parcela je del javne poti Krtina-Kukenberg-Šent-Lorenz v izmeri 20 kvadratnih metrov. Lastništvo je bilo pridobljeno na podlagi uskladitvene pogodbe. Potem imamo predlog za pridobitev statusa grajenega javnega dobrega za parcelo 570/3 Knežja vas. Parcela je del javne poti Dobrava-Lisec v izmeri 98 kvadratnih metrov. Lastništvo je bilo pridobljeno na podlagi uskladitvene pogodbe. In predlog za pridobitev statusa grajenega javnega dobrega za parcelo za parceli 67/3 in 68/5 OBKO Roje. Parceli sta del javne poti Roje v skupni izmeri 46 kvadratnih metrov. Lastništvo je bilo pridobljeno na podlagi uskladitvene pogodbe. Hvala. Predsednik odbora za prostor, infrastrukturo in varstvo okolja je obravnaval vse zadeve. Izvolite. Hvala za besedo. Vse točke smo obravnavali na tem odboru. Razprav ni bilo in zato smo glasovali soglasno za vse točke. Da. Hvala. Želi kdo razpravljati? Če ne, potem bi kar prešli na glasovanje, in sicer najprej bi glasovali o prvem sklepu, in sicer status grajenega javnega dobra lokalnega pomena cesta pridobi parcela številka 657/5 katastrska občina Štefan. Sklep o pridobitvi statusa javnega dobra lokalnega pomena se v predlagani obliki in vsebini sprejme. Glasujemo, kdo je za tak sklep. Soglasno sprejeto. Glasovanje pod drugo točko, in sicer predlog sklepa se glasi: status grajenega javnega dobra lokalnega pomena cesta pridobita parceli številka 1036/118 in 1036/116 obe OKO Medvedje selo. Sklep o pridobitvi statusa javnega dobra lokalnega pomena se v predlagani obliki in vsebini sprejme. Glasujemo, kdo je za tak sklep. Soglasno sprejeto. Prehajamo na naslednje glasovanje, in sicer o sklepu. Status grajenega javnega dobra lokalnega pomena cesta pridobi parcela številka 912/7 katastrska občina Mali Viden. Sklep o pridobitvi statusa javnega dobra lokalnega pomena so v predlagani obliki in vsebini sprejme. Glasujemo, kdo je za tak sklep. Hvala, soglasno. Naslednji predlog sklepa se glasi: status grajenega javnega dobra lokalnega pomena cesta pridobi parcela številka 570/3 katastrska občina Knežja vas. Sklep o pridobitvi statusa javnega dobra lokalnega pomena se v predlagani obliki in vsebini sprejme. Glasujemo, kdo je za. Hvala. Še zadnji sklep v tem nizu premožensko-pravnih zadev, in sicer glasujemo o sklepu. Status grajenega javnega dobra lokalnega pomena cesta pridobita parceli številka 67/3 in 68/5 katastrska občina Roje. Sklep o pridobitvi statusa javnega dobra lokalnega pomena so v predlagani obliki in vsebini sprejme. Kdo je za tak sklep? Hvala. Prehajamo na naslednjo točko. To je poročilo o izvrševanju proračuna občine Trebnje v prvem polletju leta 2023. V skladu s 63. členom Zakona o javnih financah smo vas s poročilom že seznanili, ker je pa danes prva naslednja seja, od tega bomo pa tudi podali kratko poročilo. Bi kar prosila direktorja, da poda poročilo. Hvala za besedo. Zdaj, tako kot je povedala županja, je potrebno na osnovi 63. člena
zakonu o javnih financah potrebno, da župani poročajo občinskemu svetu o izvrševanju proračuna v prvem polletju tekočega leta. Zdaj, poročilo so si prebrali, vse boje se tiste točke, kot jih zahteva omenjeni člen zakona in so preložene v gradivu. Za realizacijo v prvem polletju znašala pod 50%, tako na prihodkovni, kot tudi na odhodkovni strani in je v obeh stranih nekoliko višja, kot v istem obdobju preteklega leta. V prvem polletju leta 2023 je realizacija prihodkov znašala nekaj več kot 7.486.000 evrov, oziroma kar predstavlja nekaj več kot 41% veljavnega proračuna za leto 2023. Najvišji delež med prihodki predstavljajo davčni prihodki, ki so realizirani v višini nekaj več kot 5.868.000 evrov, kar predstavlja nekaj več kot 48%. Med njimi je največji delež prispeva torej dohodnina v višini skoraj 5 milijonov evrov. Drugi najvišji delež predstavljajo nedavčni prihodki, ki so realizirani v višini nekaj več kot 936.000 evrov. Sledijo jim transferni prihodki, ki so realizirani v višini nekaj več kot 671.000 evrov, medtem ko transferni prihodki za investicije še niso realizirani, kar je nekako kar običajno kot v preteklih letih, kateri realizacija investicij je bolj kot ne v drugi polovici leta. Kar se tiče odhodkov, so bili v prvem poletju 2023 realizirani v višini nekaj več kot 7.160.000 evrov, kar znese nekaj več kot 33%. Od tega odhodki krajevne skupnosti znašajo nekaj več kot 315.000 evrov. Tudi na strani odhodkov tekoča plačila in poteka v skladu s planom. Investicijski del pa je v prvem poletju realiziran v nižjem odstotku načrtovanega, kar pa kot rečeno je nekako kar običajno za prvo poletje. Med izdatke proračuna sodi torej tudi odplačilo dolga in dolgoročnih kreditov. Realizacija tudi v tem segmentu poteka v skladu s planom in znesejo nekaj več kot 301.000 evrov, kar predstavlja nekaj več kot 51%. V prvem polletju 2023 je bil bilanci prihodkov in odhodkov proračun ustvarjen presežek v višini nekaj več kot 326.000 evrov. Ocenjujemo, da se bodo prihodki in drugi prejemki ter odhodki in drugi izdatki proračuna občine Trebnje v letu 2023 realizirani v načrtovani višini, kolikor seveda bodo projekti pripravljeni za izvedbo. Mogoče, kar se tiče investicij, v prvem polletju največje investicije z najvišjo realizacijo, investicije je bilo sicer več, z najvišjo realizacijo pa so torej razširitev podružnične šole Dolenje Nemška vas, nekaj več kot 1.140.000 evrov, zdaj večina je bilo realizirana že v letu 2022, to je preostanek tiste investicije, pa vseeno je bila večja kot 1 milijon v letošnjem letu. Potem kanalizacijo in pločnik Ponikve nekaj več kot 573.000 evrov, tudi del te investicije je bilo že v lanskem letu, vsaj polovica realizirano že v prejšnjem letu. Potem razširitev športne dvorane v Trebnje, nekaj več kot 355.000 evrov, torej za nakup zemljišč, ne, govorimo o nakupu zemljišč, in pa potem še regionalna kolesarska povezava Trebnje, Mirna, Mokronog, prav tako za nakup zemljišč v višini 42.900 evrov. Hvala. Odbor za proračun in finance po pooblastilu predsednika Blaža Pavlina danes poroča. Blaž Ovnik, izvolite. Hvala za besedo. Odbor za proračun in finance je obravnaval poročilo izvrševanja proračuna občine Trebnje v prvem polletju leta 2023 in predlaga občinskemu svetu občine Trebnje, da se z njim seznani. Hvala. Hvala. Odpiram razpravo. Želi kdo razpravljati? Gospod Kepa. Sem mislil vprašati po točko razno, pa vseeno se, ker je že tukaj proračun, zanima me zadeva, bom da lobe smeti, jaz nekaj vprašam se, kako zadeva, ki napreduje tam na Studencu, pa slišim, da je nekaj ožje, ne, da je bilo nekaj problemov zaradi odkupna in sila tam, ali pa kaj pa tam problem, zaradi da ni toliko široko, kakor se je mislil. Ne? Pa zanima me, če so kakšni zadržki pri nadaljevanju kanalizacije, ker je bo nas rok tepo, ne? Če bomo kaj zamujali. Ne? Tako mislim, ne? Da
Tuk mislim, kako napreduje tudi dela za kanalizacijo dal na Odrgi. Če najprej mogoče glede studenca, gre za največjo investicijo na področju cestne infrastrukture v letošnjem letu, cirka pol milijonov evrov za ZDV nekje. Kar se tiče projektiranja oziroma širine, lahko povem to, da občinska uprava se ne odloči v širini ceste. Ne. Imamo pravilnike o projektiranju cest in se jih poslužujejo odgovorni projektanti in tudi v tem primeru je odgovorni projektant seveda se poslužil tega pravilnika in širina ceste in štetje prometa na tem območju, zdaj točne številke vam ne bom povedal, skratko pravilno bo štetje prometa in mislim, da če je manj kot 500 vozil na dan, je skladno s pravilnikom to velja za dostopno cesto. Dostopna cesta pri pravilniku označena za širino voznega pasu 2 plus 2 metra, kar pomeni skupaj 4 metre plus bankine. Ne? Ampak ne glede na to, smo mi pri sami izvedbi se odločili oziroma tik pred izvedbo, da gremo vse na 2,25, se pravi izvaja se 2,25 plus 2,25 plus bankina, kar se pravi še za omaken možnost bankine, kar pomeni, da je skupna širina skoraj 5 metrov in to za dva osebna vozila več kot zadostuje, zdaj imamo tudi že postavljene robnike in smo tudi to preizkusili. In to normalno poteka, v primeru, če se pa srečate, ne vem, traktor z mehanizacijo zadaj z mešalcem, ne, recimo, bo potrebno seveda mečkem zmanjšati hitrost, pa se bo ravno tako lahko možnost srečene. Tako da, hočem to povedati, mi se nismo odločili v tem, obstajajo pravilniki in skladno s tem sprojektirano in jaz mislim, da je zadeva več kot odlično uspela in jutro se začne asfaltiranje, rok izvedbe do konca tega meseca, tako da bo tudi vzmem pločnik, javno razsvetljava in zadeva, mislim, da ni sporna. Kar se tiče kanalizacije Odrga, verjetno ste mislili Odrga Medvede, se tukaj se zdaj izvaja. Tam roki niso ogroženi, imamo rok izvedbe 30. oktober in vse poteka skladno s terminskim planom, če ste videli, se pravi Medvedje selo je v celoti končano, zadeva posfaltirana, medtem, ko se izvaja samo še Odrga v delu ceste, na kar gre do naslednjem tednu na območje pod cesto in se združi s tem delom spodaj pod kapelco, tako da tudi tukaj ni nobenih razlogov za enkrat za podaljšanje roka in tudi kar se tiče sofinanciranja, sodelovke tudi stalno na vezi z ministrstvom, z skrbnico in posredniškega organa, torej ministrstva in za enkrat tam ni nobenih težav. Ok, hvala. Še kdo? Aha, gospod Lobe. Hvala, sem kaj eno kratko pojasnilo, da me že tam kolega malo izzval, ampak v dobri smeri. Skratka, to kot je rekel že direktor, z nekim namenom so bili te normativi dani. Kar se pa tiče širine ceste, tudi te informacije so bile prebivalcem in vsem ostalim posredovane. Samo obstaja vedno razliko, kdo posluša, pa kdo ne posluša. To je to, ampak ne zato. Prav je, da je bilo tudi danes to izpostavljeno, da pač ljudje vejo, kako pričakujejo te smerjene, kaj bo v bližnji prihodnosti, če se bomo deležni. Tudi pozdravljamo to, bom rekel, investicijo, to pridobitev, ki bo za ta plan strebnega Zaključujem razpravo in dajem na glasovanje predlog sklepa. Na podlagi prvega odstavka 63. člena Zakona o javnih financah se je občinski svet seznanil s poročilom o izvrševanju proračuna občine Trebnje v prvem polletju leta 2023. Seznanitveni sklep, ampak vseeno glasujemo, da ste se s tem seznanili, kdo je za. Hvala lepa. Prehajamo na naslednjo točko in sicer predlog pooblastila županji za potrditev investicijske dokumentacije, dokumenta identifikacije investicijskega projekta in investicijskega programa za projekt izgradnja tretje etape prve faze odlagališča nenevarnih odpadkov deponije Globoko. Pa bi kar prosila direktorja za uvodno obrazložitev. Tako je povedala županja, ker je pravzaprav za izgradnjo tretjo etape prve faze, se pravi prva faza se končuje, tretja etapa je še zadnja faza v tej prvi fazi,
odlagališča in seveda skladno z uredbo o enotni metodologiji za pripravo in obravnavo investicijske dokumentacije na področju javnih financ je seveda potrebno sprejeti investicijsko, se pravi pred začetkom projekta investicijsko dokumentacijo, torej DIP pa IP. Zdaj na podlagi PZI projektne dokumentacije ste videli v gradivu, kako se deli, bom rekel, financiranje med štirimi občinami lastnicami po deleži, skratka celotna investicija, vrednost investicije, govorim z brez DDV, znaša nekaj več kot 458 tisoč evrov, od tega pade na občino trebno nekaj več kot 58%, kar znese 267 nekaj več kot 267 evrov brez DDV. Ostali deleži, torej še Mokronog Trebelno, nekaj več kot 15%, Mirna nekaj več kot 13% in Šentrupert nekaj več kot 12,59. Zdaj, zakaj pravzaprav dajemo povlastilo županje? Dajemo ga zato, ker vemo, drvimo proti koncu leta, mi moramo še se pravi uskladiti zadeve, oziroma so že usklajene, vendar je potrebno še speljati javno naročilo in še določene zadeve tudi izvesti v letošnjem letu, kot ste videli, občina Trebnje realizacijo predvideno že v letošnjem letu, skratka, in če bi čakali naslednji občinski svet, bi bilo to praktično prepozno, ker bi šele po občinskem svetu lahko izvali javno naročilo, zato se v tem primeru poda pooblastilo župani, da ta investicijsko dokumentacijo sprejme in ga da na naslednji seji v seznanitev občinskemu svetu. Kar se tiče terminskega dela tega projekta, je predvideno, da se takoj po potrditvi IP in pa DIP spele javno naročilo in začne investicija izvajati že v letošnjem letu in pa je predvideno konec projekta do maja 2024. Se pa s projektom zelo mudi, ker po besedah komunale, škoda, ki ni direktor še zraven, bomo nekje do junija imeli to drugo etapo prve faze polno. Skratka, ne bo možno odlagati, skratka, moramo resno pristopiti k tem projektu in ga začeti izvajati zdaj, da bomo lahko junija odlagali odpadke že na tretjo fazo, oziroma tretjo etapo prve faze. Hvala. Odbor za prostor, infrastrukturo in varstvo okolja, gospod Avguštinčič. Na odboru smo obravnavali ta predlog. Razprave ni bilo, zato predlagamo občinskemu svetu naj ga sprejme. Hvala. Hvala. Želi kdo razpravljati? Gospod Kepa, potem gospa Jakopin. Hvala. Jaz bi mogoče samo vprašala na tej točki. Jaz se škoda, da ni direktorja komunale. Kako oziroma s kakšnimi načrti se dolgotrajno, trajnostno pristopa k projektu mogoče zmanjševanja odpadkov, osveščanja ljudi o, ne vem, ničelni rabi embalaže in podobnih stvari, ker mi lahko širimo, vedno manj, bo vemo, da smo zelo potrošniška družba, sam mi govorimo o okolju, kamor te odpadke dajemo, to je gost, to je travnik, vse zastopam so folije, so ne vem kaj, ampak mi to trajno tja dajemo in te zadeve se dolgoročno razgrajujejo in ja, se zavedam, da je in bom tudi glasovala za, ker je potrebno nekam te odpadke dati, ampak se mi zdi, da bi mogli mogoče kot družba veliko bolj strukturirano pristopiti k temu, da začnemo osveščati, ne pa iskati nove površine za smetino. Moje mnenje. Hvala za besedo. Bi pa se pravi, bi me zanimali, kaj imamo na tem področju. Da ja, tako, ki si rekla, verjetno to bolj vprašanje za komunala pa vse en, zakaj to mi, vse to se izvaja skladno z okoljevarstvenim dovoljenjem, ki ga imamo, mislim, da ne bo 2029, če nisem čist prepričan. Skratka, to se še izvaja s tistim v skladu s tem okoljevarstvenim dovoljenjem, zato je pač možnost, da te polja zapolnimo. Sliš se velik, pa ni velik. Ne. Se pravi, da je to vprašanje čisto na mestu, da se moramo ukvarjati. Že zdaj začeti s tem vprašanjem, kaj pa pol, ne, dejansko, kam bomo pol odlagali oziroma na kakšen način. Ne, ne samo, da bomo odlagali, ampak na kakšen način. Tako da, mogoče tudi tema za diskusijo, kdaj drugič, pa samo o tem, ne, je po vprašanju čisto na mestu. Ne. Gospod Kepa. Hvala. No, jaz sem podobno mislil vprašati, pa me zanima, se pravi, do takrat je dovoljenje, pa je prostor potlej še naprej,
če se kakšno dovoljenje podaljša ali pridobi, da je sploh še prostor tam, da se širi ta tretja etapa, da še to odlagamo še v bodoče, še po temu. Ker kakšne sežigalnice, kakor so predvidene, ne bilo ne dve sežigalnice predvidene v Sloveniji, tujini je to, ali kdaj bodo takrat ali ne bodo. Tukaj mislim, če še prostor tam, da se še odlaga kasneje, po tem letos, tako sem mislim. Zdaj prostor ne bom sodom, ampak vsekakor podaljšati verjetno ne bo potrebno, ker ni težko dobiti odpadke. Skratka, ako mala trenja že zdaj tisto letno količino iz obdelave, ki jo dobijo iz obdelave mešanih komunalnih odpadkov, z lahkoto zapolnijo že v prvem poletju. Skratka, morate kar končati odlaganje iz drugih območij, ne, ker je to predvideno. In potem do konca leta sem še svoje odpadke, ker če ne bi presegla to kvoto že precej prej. Ne. Tako da je treba slediti temu količinskemu planu in ga ne smeje presegati. Tako da, kar se tiče pa prostora, pa vemo, kam se lahko širimo. Ne. Se pravi, iz sedno polje na odlagalnem polju je spodi, se pravi, na više območja. Zdaj, če gremo višji, smo hmali tudi že na vrh, tako da vprašanje, če je tudi to možno širiti naprej. Še kdo? Kakšno vprašanje? Če ne, bomo prehajamo na glasovanje, in sicer občinski svet pooblašča županjo za potrditev investicijske dokumentacije DIP in IP za projekt izgradnjo tretje etape prve faze odlagališča nenevarnih odpadkov deponije Globoko za zavezo, da županja na prvi naslednji seji s potrjeno investicijsko dokumentacijo seznani občinski svet. Glasujemo, kdo je za izdajo pooblastila. Kdo proti? Sklep je sprejet. Naslednja točka, to je 16. je predlog seznanitve s potrjeno novelacijo investicijskega programa za projekt razširitve obrtne cone Trebnje za namen prijave na javni razpis podpora inovativnim ekosistemom ekonomsko-poslovne infrastrukture. Tudi tukaj je občinski svet na eni od predhodnih sej izdal pooblastilo, zato zdaj postopkovno vas seznanjamo s samo investicijsko dokumentacijo in vsebino, pa mogoče par besed. Za besedo, torej gre za seznanitev, da če se spomnite, občinski svet je na četrti redni seji, to je bilo 22.3. sklepom pooblastil županjo za potrditev investicijskega programa za projekt razširitve obrtne cone Trebnje za namen prijave na javni razpis. Novelacija investicijske dokumentacije je bila potem sklepom županje potrjena dne 22.6.2023. Kmalo zatem je pa bila vdana vloga na javni razpis podpora inovativnim ekosistemom ekonomske poslovne infrastrukture. Torej vloga je bila vdana 4.7.2023. Skladno seveda tem sklepom občinskega sveta, takrat pa danes seznanjamo občinski svet s to novelacijo. Zdaj, zakaj je novelacija sploh bila potrebna? Potrebna zato, da smo zadostili novim kriterijem razpisa. Spremenjen je bil vir financiranja. Namesto Evropskega sklada za regionalni razvoj in Ministrstva za gospodarstvo in tehnologijo predvideva se financiranje iz mehanizma za okrevanje in odpornost, se pravi vir financiranja druge. Spremen pa je tudi časovni načrt za izvedbo, in sicer namesto v letu 2023 se investicija predvideva v letu 2024. Zdaj, zakaj pravzaprav gre za gradno krožišče v obrtni coni, tako kot smo že povedali, na en izmed predhodnih sej z vsemi pač dostopnimi cestami. Zdaj, vprašanje, eno izmed vprašanj odboru je bilo, mene sicer ni bilo, ampak z naše strani je bilo napačno predstavljeno oziroma odgovorjeno. Vprašanje je bilo, ali vsebuje projekt tudi se pravi površine za pešce. Ja, odgovor je ja. Vsebuje, se pravi, če se peljemo iz trebanske smeri proti komunali, na desni strani je 2,5 metra širok pa za mešane površine, torej za pešce in kolesarje, medtem ko je po levi strani predviden pločnik. Skratka, je vključen, zato se vam tudi upravičujemo, ker je bil pač takrat podan napačen odgovor. Tako da ja, kar se pa tiče sklepa,
O podpori pa še nismo neč obveščeni. Skratka, ne vemo, ali smo že bili uspešni na razpisu. Upajmo, da bomo in bomo pa tudi lahko v naslednjem proračunu, v proračunskem letu to izvedli. Gospod Avguštinčič, predsednik odbora. Tudi to točko smo obravnavali, smo se seznanjali o tem na odboru za prostor, infrastrukturo in varstvo okolja. Bilo je nekaj dodatnih vprašanj, ki si jih lahko v zapisniku pogledate in smo glasovali o seznanitvi in soglasno potrdili. Hvala. Želi kdo razpravljati? Če ne, potem bi kar prešli na glasovanje in sicer, da se je občinski svet seznanil s potrjeno novelacijo investicijskega programa za projekt razširitve obrtne cone Trebna za namen prijave na javni razpis, podpora inovativnim ekosistemom ekonomsko-poslovne infrastrukture. Glasujemo, kdo je za tak sklep. Hvala. Prehajamo na naslednjo točko in to je seznanitev z aktivnostmi pri projektu delavnic VDC Novo mesto enote Trebne. Torej, občinski svet je 3 tedne nazaj, natančneje 4. septembra, obravnaval novelacijo investicijskega programa za projekt izgradnje delavnic enote Trebne in je takrat ni potrdil. Hkrati smo v nadaljevanju sprejeli sklepe, s katerimi smo se najprej seznanili z izdanim gradbenim dovoljenjem za gradnjo 14-delčnega vrtca Mavrica Trebne, ki je bilo izdano leta 2011 in določalo, da se zunanje igralne površine zagotavljajo ravno na površini, ki je sedaj predvidena za gradnjo delavnic. Dejstvo je, kot smo se takrat veliko in široko pogovarjali in razpravljali, je, da so to se pravi takrat organi občine z odločitvami, ki so bila sprejeta takrat v obdobju december 2021, februar 2021 in februar 2022, ki so se nanašali na sprejem osnovnega investicijskega programa in nadaljevanju na podelitev stavbne pravice. S temi odločitvami o podelitvi stavbne pravice in potrditvi o novelaciji posegli v pogoje, ki so bili leta 2011 predpogoj za izdajo gradbenega dovoljenja za vrtec Mavrica Trebne in z tega vidika sporno, mogoče že malo protipravno, ker bi eventuelno lahko to v nadaljevanju realizacije povzročila eno neizpolnjevanje minimalnih pogojev za to se pravi delovanje vrtca. V nadaljevanju je občinski svet soglasno podprl projekt izgradnje delavnic, vendar na nadomestni primerniški lokaciji in pozval občinsko upravo, da v sodelovanju s pristojnim ministrstvom, to je Ministrstvo za solidarno prihodnost, da najde nadomestno lokacijo za izgradnjo delavnic v najkrajšem možnem času, vključno z viri financiranja in o tem poročamo na naslednji seji, to je pa današnja seja. Dejstvo je, da je bilo takrat nedvoumno in jasno sporočilo prejšnje seje, da tako občinski svet kot županja podpiramo projekt izgradnje delavnic v Trebnem, vendar na drugi nadomestni lokaciji, s tem zavedanjem, da moramo tudi s prostorom ravnati odgovorno, strokovno in z najvišjo mero do sedanjih prebivalcev in do prihodnjih generacij. O tem zagotovo ni bilo dvoma. Spomnim se razprave, ki smo jo imeli na izredni seji, ko sem pač v razpravi prosila oziroma vas pozvala, glede na to, da smo bili kar v veliki meri soglasni, da potem ne bo v javnosti nastala ena dezinformacija o tem, da smo nekaj, naredili nekaj, kar ni za najranljivejše skupine. Moram reči, da sem bila kar malo razočarana in žalostna. Ne vem, če je bilo 5 minut po končani seji, ko je kolega svetnik Kaplan objavil
o informacijo o tem, da smo zamudili vlak in potem čez dva dni še, da je bila odločitev, hud zdrs in blamaža, kjer so vladajoči lokalni akteri zavrnili drugačnost. To dejstvo ni dejansko ne drži. Mi smo sprejeli drugačne sklepe in to dejansko ni res in ne vem, sem prav žalostna, da je potem navzven v javnosti ta razprava in dejansko ena pripravljenost, da tudi ta projekt nekako zaživi v Trebnem in da vložimo vse napore z ministrstvom, da je potem dejansko bila predstavljena drugače, kot v resnici je bilo na občinskem svetu. Mi smo z ministrstvom za solidarno prihodnost vzpostavili stik, normalno smo jim tudi pisno pisali, seznanili sklepi in seveda pač želeli en termin srečanja, da se dogovorimo za nadomestno lokacijo. Mi nadomestno lokacijo v Trebnem imamo, ne? Dejansko po namenski rabi, ki bi ustrezala, ampak zagotovo moramo to se z ministrstvom in glede na njihove načrte, kot jih imajo v državnem proračunu, uskladiti. Do sestanka z ministrstvom do današnjega dne še ni prišlo. Sestanek bo, trenutno se ukvarjajo z drugimi zadevami, kot je bilo pojasneno, ampak zagotovo pričakujemo lahko, da se bomo srečali in o tem pogovorili. Tako da, kakšne druge informacije strani ministrstva vam danes pač ne morem podati, zagotovo pa bo do sestanka prišlo. Vsi se zavedamo te situacije, v kateri je prišlo glede teh dvojnih gradbenih dovoljenj, ki sta oba pravnomočna in tako naprej, in iščemo rešitve. In si želimo rešitev. Želimo, da najdemo, to se pravi, prostor, v katerem bo VDC prišel do nove enote za potrebe upravljanja delavnic. Na začetku je to z moje strani tok, za vprašanja sem na voljo. Izvolite, odpiram razpravo. Gospod Kaplan, gospod Avguštinčič. Izvolim. Hvala. Jaz bi imel samo eno vprašanje. Mene zanima, koliko velika parcela bi bila potrebna za pač izgradnjo tega. Parcela, mislim, kvadratu bi približno mogla biti. Ko bi mogla biti. Tale parcela v Trebnem je, ne vem, če je 1000 kvadratov. Mislim, da karkoli bomo rekli, bomo napačno. To je stvar projektiranje, ker treba zasledovati višino, neto tlorisno površino, bruto tlorisno površino v sorazmeru z faktorjem izrabe površine. Ne? In to je stvar projektanta dejansko, ne projekta. Tako da, težko zelo rečemo, da niti projekta dobro ne poznam, kakšne višine imajo pa tako. Ne? Bo pa zelo podobno verjetno, kot je zdaj predvideno. Če, ne? Sprav, to, kot zdaj rabo, bo dobili tudi pa. Gospod Kaplan. Hvala za besedo. Mene malo preseneča ta vaša žalost. Žalost na tem, da pač nekdo obvesti javnost. Ja, drži. Obe objavi sta moji in za njimi 100% stojim. 100%. A smo potrdili zadevo? Nismo. A smo zavrnili drugačnost? Smo. A smo imeli vse na mizi? Da. Imamo vse veljavne dokumente in hipotetično verjetno ni nič narobe in se upam tudi, da bi lahko začeli že s prvim, kdaj smo imeli tisto izredno sejo, lahko že takrat delati na tem projektu. Pa nismo. Ker seja ni šla skozi. Nedopisna, na kar je bila sklicana izredna seja in pač tam ste tisti, ki v tem trenutku obvladujete večino, glasovali proti. To so dejstva. Tukaj nič ne spremeni. Ne? Zdaj, kaj pa se je spremenilo? Kar nekaj zadev se je v Trebnem od takrat zgodilo. Omenili ste dopisno ministrstvo. Fajn, super. Ampak, gospa županja,
Mislim, da so javna občila kar dosti konkretno poročala, da se je dotično ministrstvo oziroma konkretno minister Maljevac mudi v Trebnem. V neposredni bližini zadeve, kjer se je bilo to takrat z vaše strani zavrneno. Ne? Obiskal je DSO, se veste, da je bil tam, ne, na zadnje iz tistih vod tudi izhajate, tako da mene čudi, ne vem, ali ste ga sprejela, ali ste se srečala, zagotovo pa je bila to ena priložnost, da bi mogoče pa ministra pocukali za rokav. Upam, da ste ga. Ne? Zdaj, kar se tiče same dokumentacije. Ne? Zdaj, če kakšen mogoče nima, jaz sem to dubil v nabiralnik, mogoče gre lahko kar okrog, pa si dobil. Mnenje, ne? Mnenje, ki ga je občina Trebnje, oziroma občinska uprava 22.12. posredovala ven, se pravi v decembru, že v vašem mandatu, tukaj nič ne govori o nobenih zadržkih. Ne? Če pogledamo mogoče stvari še malo bolj globoko, je v izreku odločbe o gradbenem dovoljenju, ne, ta parcela sploh ni omenjena, kar se nanaša na vrtec. In oba veva, da je izrek hudo pomemben. Tako da tukaj treba biti zelo, zelo previden. Poleg tega, številčno in vsebinsko so potrebe za to in dolžni smo poskrbeti za te naše občane, dolžni smo poskrbeti ne nazadnje v tej dimenziji tudi za njihove otroke, ki to oskrbo potrebujejo. In tukaj je časovno zavlačevanje verjetno nedopustno. Mi z vsem dolžnim spoštovanjem tist konc ni spodnji Manhattan, da bi tam primankvalo zelenih površin. Če boste pogledali sliko recimo z dronom, ki je objavljena na spletni strani DSO-ja, boste videli, da je do zelenih površin Temenice sam streljaj. Ne? Če bi se pa obrnili recimo proti Jurčkovem gozdu, pa tam iskali mogoče kakšne rešitve, pa tudi ne bi bilo tako narobe. Tako da tukaj le jaz mislim, da še zmeraj je možnost, da to zagato presekamo v korist tistih, ki to oskrbo najbolj nujno potrebujejo. Kar se pa tiče tistih zelenih površin, pa mene včasih bolj spominjajo na kakšno pasje stranišče ali pa pasji park, mogoče bi ga mogli ograditi, pa bi bilo to res namensko za to zadevo, tako kot imajo po ostalih velemestih, Dunaju, New Yorku in podobno. Ampak se pravim, pri nas je narava tako blizu, ne, da verjetno tisti košček zdaj vendarle ne more odtehtati tega, da bi uničili zadnji kvadrat zelenice v Trebnjem. Hvala, bi kar takoj podalo odgovor. Obisk ministra Maljevca v domu starejših občanov je bil vezan na čisto en izredni dogodek in verjetno iz spoštovanja do te zadeve in mandejane mislite, da bomo v tem primeru vsi, ki imamo eno zadevo odprto do ministra, cukali za rokav, kaj bo pa objektom in investicijo izgradnje delavnic. On je prišel čisto z drugim namenom v Trebnje, niti nas o svojem obisku ni obveščal. Če bi verjetno imel tak namen, da se o tem pomenilo, bi nas že z kabineta verjetno tudi o tem pogovorili. Če ste me dobro poslušali, nisem govorila o tem dokumentu, ki ga tudi mi imamo glede skladnosti projekta s prostorskimi akti. Govorila sem o sklepih in pogodbah, ki so bile sklenjene v enem drugem obdobju. Če ste me dobro poslušal, na izredni seji sem govorila o eni nedoslednosti, ki se je pojavila v sami spremembi zazidalnega načrta Stari trg DSO za namen
ko je občinski svet sprejemal spremembo prostorskega akta zaradi umestitve na mesto 8-odelčnega vrtca, 14-odelčnega vrtca in so v takratnih spremembah obravnavali samo ureditveno enoto vrtca, kje bodo gradili faktor zazidanosti, kje bodo zagotovili parkirne površine in zelene površine. V tem sklopu sprememb je bila spreminjana samo ureditvena enota za vrtec. Zraven so umestili pa, ker so že takrat vedeli, da zelenih igralnih površin ne morajo tam zagotavljati, o tem je potekala široka razprava na občinskem svetu, so v ta sklop sprememb te ureditvene enote dodali še določbo, ker jih ni dovolj, se zagotavljajo v drugih ureditvenih enotah. Medtem ko sprememba zazidalnega načrta takrat tega dela ureditvene enote, ki se nanaša na VDC delavnice, ni spreminjala. Bila je, lahko rečem, ena nedoslednost takrat izvedena leta 2010, kar se tega dela tiče. Zato je tudi urbanistka, ko je podpisala to mnenje, dejansko ob pregledu skladnosti s prostorskimi akti, izhajala iz določb, ki se nanašajo samo na ureditveno enoto VDC. Jaz sem govorila o enih drugih zadevah, ampak mogoče je to preveč kompleksna zadeva, da se zdaj tlele mi politično razpravljamo, ampak dejstvo je, da ni zdaj to, da mi lahko te zelene površine zagotavljamo v bližnjih gozdovih. Tako ni bilo mišljeno. Gradbeno dovoljenje določa, da jih zagotavljamo na tej parceli. Točno identificira. To je v obrazložitvi napisano. Veste, da se vsi parcele, ki jih tangira gradnja z vplivnim območjem, ne navajajo iz rekih, to o tem pač lahko sodi upravna enota, ne bomo mitle kot organi, ampak dejstvo je, da so se moje navedbe in moje ugotovitve nanašale na obdobje izven izdaje mnenja o skladnosti. In dejstvo je, da smo bili soglasni, da vsi projekt podpiramo samo na nadomestni lokaciji, več ali manj. In uporabljene so bile pa zelo blamaža, zdrs, ne vem kaj še vse, sem že pozabila, da smo zavrnili drugačnost. To je že kar malo, ne vem, se mi zdi pretirano in žalostna sem bila pa zaradi tega, ker dejansko o tem nismo se pogovarjali tlenot in o tem nismo sklepali zaradi tega. Sprejeli smo ne druge sklepe, za katere jaz mislim, da investicijski projekt ni ogrožen. Kdo se je še prijavil k razpravi? Gospod Kepa, gospod Augustinčič, pa gospod Špela Smuk. Hvala. Jaz mislim, da to, da razpravljate, kdo je za, pa kdo je proti temu domu, da ni umestno. Ne? Sam sem bil v nekih treh domovih v kratkem, tudi zaradi tega, ker sem imel tukaj razpravo o tem. Moram reči na Viču, bil sem v Grosuplem in smo mi zamudili sigurno v preteklosti, da nismo domu dali več zelenih površin. Tam se lahko ljudje sprehajajo, gost je zraven, sprehodi, drevesa so. V Trebnem ni na razpolago popolnoma nič. Skoraj nič. In mi smo že v preteklosti zamudili, venek sem, tam so se tisti domovi, tisti bloki gradili zraven in tam verjetno je saj en blok ali celo dva preveč in tam bi morali biti zelenje oziroma drevesa, možnost za sprehod. Tukaj je 180 ljudi v domu in to je zdaj lepa ni nobene možnosti. Mislim, da bi apeliral, da se, mislim, da bo tudi županja, si želim, da date na tem poudarek in da se, če se le da, da se ta projekt mogoče identičen ali pa še nekaj z nekim minimalnim popravki, da se na mesto tistem, kakor je direktor dejal ali pa kje, da se da namensko in da se mogoče še celo spela s tem projektom, kakor je mišljeno. Ne? In da ministrstvo, sicer, kakor vem, imajo zelo velike probleme s finančnim, zaustavljajo se projekti na infrastrukturah, tudi druge, tako da ni nič samoumevno, da bi bil denar daleč od tega, ustavljajo se projekti tudi na infrastrukturah in se že pogodbe podpisane se ustavljajo
in prelagajo na kasnejše čase. Pa ne govorim to v zagovor, mislim pa, da tisti prostor tam, če bomo dobili nekje veliko bolj kvaliteten prostor in da bomo s tem izboljšali kvaliteto bodočih oskrbovancev, mislim, da bomo vsi pridobili na tem, največ pa oskrbovanci. Bi pa apeliral, da se občina maksimalno potrudi že, da se dobi na ministrstvo Permiljevcu ali pa da se ukrepa, da se potrudi, da se Maljevac, da se potrudi, da bo solidaren na solidarnostnem, pa je že v ministrstvu. Za solidarnost. No, hvala. A niste imela? Izvolite. Poslanc največje stranke v Sloveniji, oziroma tisti, ki imajo tako nato seko. Svrko plano, da mi niste... Največje je tale stranke, ne? Ne. To nije res, to ste vi. Vi ste hodili. Ne, mi smo drugi največje. Največje opozicije. Vi ste ta zadnji. Ampak na to sem hodil, tako ne da ste zadnji. Ampak ste še nišel, nismo takrat rekli, da greš na ministrstvo. Zato da se delo. Ne vem, bilo je v nekaj v razpravi ideja, ne, ampak... Na tej točki je verjetno tudi ostalo. Ne? Tako. Gospod Ogoštinčič je bil naslednji, potem Špela Smuk. Ja, hvala. Jaz imam samo vprašanje, zdaj pač mi se zdaj seznanjamo, da je bilo to na izredni seji pač ta predlog zavrnjen, pa da ne bi potekali neki sestanki. Ne? Zdaj me pa zanima, a ima občina ali pa občinska uprava trebne pripravljene kakšne predloge za nadomestno lokacijo tega VDC? Ne? To me zanima. Hvala. Kot sem že povedala, imamo, ampak to moramo skomunicirati z ministrstvom. Ne. On je tisti, ki je financer. Ne. Gospa Špela Smuk, potem gospod Praznik. Večino, kar sem mislila povedati, je povedal gospod Kepa, s katerim se strinjam v vsaki besedi. Neodgovorno ravnanje z okoljem lahko vzroči hude posledice, nepopravljive posledice za ljudi in za okolje. In to smo lahko v zadnjih 2-3 mesecih videli, kako katastrofalne posledice lahko ima neodgovorno ravnanje z okoljem. In tudi ne bom rekla, da me žalosti, ja, me žalosti, poleg tega sem pa tudi jezna, da se na taki temi, ki je tako pomembna in ki je, v kateri smo tako rekoč enoglasni, manipulira z ljudmi. In se ljudem namesto pozitivnega sporočila se jim daje sporočilo hujskanja in resnično je to popolnoma nepotrebno. Mi bi morali dati enotno sporočilo, da bomo naredili, tako kot so bili sklepi sprejeti, da bomo naredili vse, da do izgradnje tega prepotrebnega objekta pride v najkrajšem možnem času na primernejši lokaciji. Da ti rečeš za 180 starostnikov, ki jim to nekaterim predstavlja, ko dobijo obiske svojcev ali kar edino možno zeleno površino, nekaterim nepokretnim pa to edino zeleno površino, ki jo vidijo čez okno, ker so okrog in okrog ko v Alcatrazu, da ti rečeš, poglejte z drona, vse je temenca, vse je Jurčkov gost, a mi govorimo o ljudeh v domu za upokojence. Da ne govorim o otrocih v vrtcu. Standardi niso, oziroma pravilnik, mislim, da je pravilnik o standardih, niso napisani brez veze. Hvala Bogu, da so v okolju, bližnem okolju tudi gozdovi, tudi jurčkovi in tako dalje. Ampak, da mora v osnovi sam vrtec zagotavljati toliko pa toliko kvadratnega metra na otroka, minimalno, govorimo minimalno, ni brez veze, to je za izvajanje aktivnosti in mi bi zdaj to vzeli.
Jaz pa, po drugi strani pa govorimo, da, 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 da nam je mar za otroke. Pa jim rečeš, sej, poglej se z drona, sej se zeleno okoli. Ne, to mora biti do tega zemljišča, pravilnik je jasen, mora biti varna pot, brez prečkanja ceste, ne vem kaj vse. In to, to je. In tukaj imamo dve najbolj ranljivi skupini, ki bi s tem zgubile. Prav tako pa menim, da tudi VDC ne bi pridobil kvalitetnega zemljišča. Z trudom občinske uprave in pa ministrstva sem prepričana, da bodo dobili bistveno primernejšo lokacijo, kot pa da so tam vsi zazidani od, od varovanih stanovanj do, oskrbo, mislim, tam so še varovana stanovanja, do stanovalci, ne bi imeli, skratka, eni sami minusi. In mi se danes lahko potrudimo, oziroma mi smo se potrudili v smislu debate in lahko tudi neke podpore naporom občinske uprave in pa županje in pa ministrstva, da pridemo do čim prejšnje kvalitetne rešitve, s katero bi vsi nekaj imeli. Kakršne kol manipulacije ali pa sporočila tem ljudem, ki so ranljiva skupina in ki jih brezmejno podpiramo, pa se mi zdi tok izpod vsakega nivoja in tok neprimerno, da se igramo s čustvi tukaj. Ker se vsi trudimo, da bi bilo za vse, tudi za njih bistveno bolje. In se dajmo tega v prihodnje vzdržati. To je tako, kot da bi mi zdaj pisali vsem starostnikom, kakim bomo vzeli, pa ne, ne pride na pamet, naredili bomo skupaj vse, zato da do tega ne pride in da dobimo boljšo rešitev. In se dajte tega vzdržati. To, to je, mislim, vsi sem en. Gospod Praznik. V tem trenutku ne gre več samo za, za to, kje in kako bo kje in kako bo vastveno delovni center ali pa bo imel prostor vrtec, ampak gre še za drugo zadevo, ki je, ki bi moral pa skrbeti celoten občinski svet. In sicer kako pri nas deluje, funkcionira upravni organ oziroma občinska uprava. 22. decembra lansko leto je občinska uprava na zahtevo upravne enote Trebne, ki je zastopala, bom rekel pogojno, v imenu investitorja Ministrstvo za delo, družino, socialne zadeve in enake možnosti, naprosila, da izda mnenje, v katerem je zapisala uprava, da je projektna dokumentacija za pridobivanje mnenj in gradbenega dovoljenja, ki je izdelalo podjetje in tako naprej, Ljubljana, za novo gradnjo objekta delavnice VDC, Novo mesto, enota Trebne, dimenziji tok in tok, skladna z odlokom o zazidalnem načrtu Stari trg DSO. To je, to je občinska uprava odgovorila upravni enoti 22. decembra leta 2022. V tem mandatu občinskega sveta. Podpisani so na tem mnenju Eva Perko, magistrica krajinske arhitekture, potrdila Vida Šuštrčič, univerzitetni diplomirani inženir geodezije in seveda podpisal na koncu še magister Janez Zakrajšek, univerzitetni diplomirani inženir vodarstva in komunalne VD direktorja. To je vprašanje zdaj v tem trenutku, ali lahko zaupamo takšni občinski upravi, da nas takole vodi že 10 let. To je vprašanje. Ali bomo nadomestno parcelo dobili ali ne, je tudi še vprašanje. In parcela je
Ta parcela je velikosti 1300 metrov, 1344 kvadratnih metrov bolj natančno, ki je komunalno opremljena. To komunalno opremo smo dali mi, torej občina Trebnje je, njen vložek je v to vrednost, v to investicijo, ki je približno zdaj v tem trenutku 2 milijona, namreč 500 tisoč je zmanjkalo, sicer bi že zasadili lopate za gradno, ker gradbeno dovoljenje je veljavno. Veljavno gradbeno dovoljenje. In seveda, mi se lahko govorimo o varstvu okolja, pa o primeru, ki smo ga doživeli v Sloveniji na tem poplavnem območju, ampak bi morali začeti istočasno debatirati tudi o tem, ali imamo rešitve pri nas v dolini Temenice, da ne bomo prišli do katastrofalnih zadev. O tem sem govoril na odboru, tudi je v zapisniku. O teh zadevah moramo skrbeti. In še naj samo mimo grede rečem, v Ljubljani so zmanjšali kvadraturo uporabne površine na otroka. Alo, mi pa zdaj kompliciramo. Jaz ne podpiram zmanjševanje površin, igralih površin in funkcionalnih površin na otroka. Daleč od tega. Samo hočem ilustrirati, da so rešitve. Zaskrbljujoče mi je to, da je naša uprava decembra dala takšno mnenje. Decembra lansko leto. Manko leto nazaj od tega. Vse tisto, kar je bilo nazaj, je lahko zelo problematično, lahko tudi pravno kakšne zadeve spodbijamo ali pa koga držimo za to, vendar zadeve se dogaja danes, včeraj. Hvala. Veste, kaj je zaskrbljujoče? Jaz sem v odgovor glede te zadeve že podala in očitno, ne vem, nisem bila dosti jasna, ali je pa zadeva mogoče preveč zahtevna oziroma že na zadnji seji danes spet, v čem je problem tega prostorskega akta. Dejmo se poslušati, oziroma ne vem, oziroma se potem ne bomo tle pogovarjali na sejah občinskega sveta, ker se ne slišimo. Zadnjič smo se pogovarjali o postopku, kako je potekalo spreminjanje zazidalnega načrta. Kaj se je zgodilo? Prej sem pojasnevala, ureditvena enota za vrtec, ureditvena enota za VDC. Ne? Vmes se zgodi investicijska dokumentacija, vmes se zgodi gradbeno dovoljenje, vmes se zgodi projektna dokumentacija, v kateri občina predvidi na tej parceli igralne površine in na to parcelo upravna enota izda gradbeno dovoljenje. Verjemite mi, da glede na državni pravilnik o minimalnih tehničnih pogojih, ki veljajo za gradnjo vrtcev, če igralnih zelenih površin ne bi mogli zagotoviti v sklopu vrtca ali ki je v neposredni bližini, tako kot je povedala Smukova, varna pot in določena zračna razdalja, gradbenega dovoljenja takrat ne bi dobili. Ne? In to ni stvar proste presoje vsakokratnega upravnega organa, ki izdaja gradbena dovoljenja. Pogleda, če je projekt, ki ga predloži investitor tak, da zagotavlja minimalno tok pa tok kvadrature zunanjih igralnih površin in v tem primeru je pogoj izpolnjen. Ali je to napisano v izreku, v razložitvi, dejansko to je vse povezano in tle se glede tega mnenja, pa to ne vem, škoda, to je že strokovna razprava, škoda, da ponavljam. Mogoče še direktor pojasnilo, ki je tudi podpisnik na koncu. Sem bil ravno pozvan oziroma omenjen. Tudi jaz sem podobnega mnenja, da verjetno se stvar napačno interpretira. 43. člen gradbenega zakona predvideva v postopku pridobitve gradbenega dovoljenja izdajo mnenje za skladnost s prostorskim aktom od pristojnega organa, to je v tem primeru občinska uprava. Skratka, vsak, ki gradi hišo ali objekt, kakršenkoli, mora v postopku pridobitve gradbenega dovoljenja pridobiti mnenje za skladnost. Jaz preko letno podpišem preko 300 mnenj za skladnost s prostorskimi akti. Še enkrat govorim, skladnost, večkrat bom ponovil to besedo, skladnost s prostorskimi akti.
In tle ni pomembno, ali mi je projekt všeč, ali ni všeč, tle se preverja skladnost prostorskim aktom. In takrat sem ga podpisal in tudi, če bi danes ta projekt še enkrat dobil za mnenje, enako bi ga podpisal, ker ga moram podpisati, ker imamo tak prostorski akt. Prostorski akt je Biblija za izdajanje mnenja. Da bo razumel, neki so mnenja, neki so pa projekti z drugih vidikov. Ampak tle preverjamo samo skladnost prostorskim aktom. In še enkrat povem, če bi to mnenje še enkrat danes dobil, še enkrat bi izdal pozitivno mnenje. Samo tole, Medklic, v razpravi doslej to mnenje niti omenjeno ni bilo. Niti omenjeno ni bilo. Jaz to jemljem, da sem bil zaveden. Jaz tako jemljem to. To ni res, to je samo en dokument v postopku pridobivanja gradbenega dovoljenja. Jaz pa povem, ker se spoznam na te upravne postopke in postopke sprejemanja prostorskih aktov in vam z gotovostjo lahko povem, da nihče ni bil zaveden, daleč od tega. Na voljo so vam bile vse informacije, delujemo transparentno in tako bo tudi ostalo vnaprej. Danes imamo le seznanitev, dejansko nismo povedali nič novega, tudi to mnenje ni nekaj ni ena noviteta. Zadeva se bo nadaljevala, jaz vas bom o rezultatih, izsledkih sestanka z ministrstvom zagotovo obvestila, takoj, ko kaj izvemo. Jaz upam, da bo to že, mislim, da bo to v oktobru, no se zadnje pred tremi tedni smo šele tukaj imeli to izredno sejo, mogoče je to res to stvar. Bom rekla, prioritet ministrstva, nam je vsaka zadeva pomembna, ampak zagotovo se bomo sestali in to temo obravnavili in jaz verjamem, da ne bomo nobenega časa zamudili. Kako je pa to glede vire financiranja, glede na te poplavne zadeve, ki se dogajajo v Sloveniji, kako bo to vplivalo na morebitne prerazporeditve sredstev z določenih ministrstev, tega podatka žal trenutno še nimamo, bomo pa to zagotovo zvedeli. Jaz bi na tej točki razpravo zaključila in prehajamo na naslednjo odgovori na svetniška vprašanja. To je dejansko napostavljena vprašanja, mislim, da smo takrat že ustno odgovorili. Potem je naslednja stvar, seznanitev zapisniki sej delovnih teles, jih tudi imate. Naslednja stvar, za katero pa verjamem, da bodo kakšno vprašanje, je pa 20. točka in to so vprašanja in pobude članov sveta. Izvolite, kdo ima kakšno vprašanje, pa bi šli kar od začetka po tej strani. Gospod Avguštinčič je prvi. Jaz sem že na odboru za infrastrukturo pozval, naj se bankine na Grmadi malo uredijo, ker so katastrofalne, pa do danes tega še ni narenga. Upam, da bo to čim prej, ker je že res kar malo nevarno se tam voziti. Potem druga stvar je, imam vprašanje, en izmed občanov me je sprašal, kako je z parkirišči za invalide. Tle pri občini vem, da je pač parkirišče plačljivo po eni uri, ne, če čas označne. Vprašanje je bilo, a je tu velja tudi pri zdravstvenem domu, po moje, da je ja, ampak nisem siguren, prosim, če mi tu pol podate odgovor. Pa še zadnje vprašanje imam, kako je s parcelami na Dobravi. Zdaj pač mene zanima, bomo tudi svetniki se odločali o tem, kako, na kakšen način se bojo pač parcele prodajale in kdaj, na kjeri se je lahko pač pričakujemo to. Mogoče so, pač, iz zadnje so strani prodaja parcel. Ta zadnji. Vprašanje in pobude članov sveta. Glede prodaje parcel v sklopu stanovanjske soseske, zagotovo to je pristojnost občinskega sveta, ki bo na eno od prihodnjih sej, jaz upam, da bomo pripravili že na naslednjo besedilo dejansko pogojev prodaje, ki bodo predmet javnega razpisa.
Dejansko parcele so pravnomočno nastale, to imamo urejeno, zdaj moramo sam na občini je, da pripravimo pogoje za prodajo oziroma nakup določiti, da bomo lahko izvedeli, to se pravi javno, metodo zbiranja ponud. O tem bo o našem predlogu odločal občinski svet, ker je tudi za to pristojen. Glede parkirišč tudi za invalide smo tudi mi prejeli ena vprašanja, mogoče od iste osebe, pa bo kar Gorazd Koračin pojasnil. Samo na kratko, odlok o umirajočem prometu v občini Trebnje oziroma o urejanju umirajočega prometa določa, da tudi na plačljivih parkirnih površinah invalidi na označenih mestih za invalide parkirajo brez plačila parkirnine. Če na plačljivi parkirni površini parkirajo na parkirnem mestu, ki ni označeno za invalide, so parkirnino dolžni plačati. Po novi ureditvi to velja eno uro brezplačno, naprej plačljivo. Naprej, gospod Longar. Hvala za besedo. Imam dve odgovor vprašanji. Zdaj ne vem, se kar z vami strinjam, županja, da se poslušamo že, slišimo pa ne. Tole bo zdaj pa po mojem lahko na primeru direktorja bomo imeli tole zdaj zadevo. Že dvakrat sem vprašal na dveh občinskih sejah. V Velikem Gabru imamo, po mojem, da imamo ekološko bombo. To je parcelo oziroma zemljišče občine, zraven, pizzerije Prehladet, Lab Transa. Upam, da veste, kje je to, ne? Včeraj sem se men pelil, mislim, da. Edim, če se danes vse zrihtali, ne? Tam imamo težavo enega podjetnika, ki vrši uzurpacijo nad zemljiščem, ki je lastnik občine Trebnje. Kaj pomeni uzurpacija? Po mojem državljanju to vi zelo dobro poznate, ta izraz. Dogovorjen je bilo, da se bo to začelo malo urejati, vsaj tisto grmovje posekati strani komunale, da bomo te odpadke nevarne, nenevarne odstranili. Ne? Tega ni bilo do zdaj nič narejenega. Zdaj, jaz to odgovor pisno ne bi zahteval. Zdaj bi samo hotel nekaj ene roke, da si jih postavimo, kdaj se to lahko naredi. Prihaja hladen oziroma zimski čas, snega ali bo, ali ne, fajn bi bilo, da bi bilo, da bi tole sneg pokril, da spomlad, ampak kaj nauca spomlad, to si je sonce in bo spet isto, kot je zdalene. Tako da govorim o tem aktivnosti, ali so bile že zapeljane, ali niso bile o tem, z tem zemljiščem. To bi Janko od vas, do direktor. Zdaj, ko govorimo o roki, če smo realni, do konca proračunskega leta, se pravi do konca novembra, popade zastavca, ki tiče naših plačil, je realno, da pospravimo tist prvi del, da tako govorite, smo rekli, to je pneumatike, ne vem, ostanki vozil in take zadeve, to trenutno smo sposobni narediti, oziroma tudi naši izvajalci, do čim tistega objekta saga pa absolutno seveda ne, zato da pa mogoče na tem mestu, ja, ko govorimo o tej ograji, ne, oziroma ograji med obema zemljiščema. Ima občinski svet zelo idealno priložnost, da sprejme sklep, da se na meji med parceloma postavi ograja. Mi bomo morali postaviti, pravno, ne vem, nek sklep, do konca proračunskega leta bomo to postaviti. Seveda skladno s prostorskimi akti in z odmiki, ki so tam zahtevani. Bomo to naredili. To občinski svet bi to lahko sprejel, ne samo občinski svet najbrž ni seznanjen, verjetno, ne vem, obstaja zdaj kar nekaj dokumentov se tukaj distribuira, ne, zdaj prejšnjo sejo, to sejo, na seji, ne vem, mogoče bo kdo na naslednjo sejo prinesel neko pogodbo o služnosti, oziroma najemno pogodbo, da ta podjetnik recimo ima najem strani občine, jaz upam, da se ne bo še to pojavilo, zdaj tukaj ne vem, na mizah pri meni, ker se dogajajo take stvari. To me malo straši. Ampak pustno, to je šala. To upam, da se ne bo pojavilo. Moje naslednje vprašanje je status, aktivnost športne dvorane v Velikem Gabru. Ne. Kje je, kako smo, ne. Vemo, da imamo, vemo, da je ta zadeva izvedljiva v roku 2 let do konca našega mandata. Ne. Kako, kaj, vam bom dal pa dve ideji.
V Velikem Gabru imamo, mi ima občina dve zemljišči, tole sporno, ki ga jaz že od dirke po Sloveniji tukaj nabacivam, ne, pa ko me malo niko pozoril, tu prej 4 leta nisem videl. Ne. Pa to drugo zemljišče je pa zemljišče za kmetijsko zadrugo. Ne. In ti dve zemljišči, na Pavc, tam imamo tudi gradbenika severja, ne, sta, imate kar neko, neko vrednost, da je tretjinska vrednost investicije predstavlja za izgradno športne dvorane v Velikem Gabru. Ne. Mislim, mi nismo nič podprli, zdaj dvakrat sem dobil odgovor, da čakamo, ali bo ministrstvo dalo razpis, dalo ali ne dalo. Vemo, da ga bo dalo, ko ga bo dalo in takrat lahko tudi občina na razpis konkurira, to bo drug let. Ampak aktivnosti bi se lahko že začele delati. Jaz mislim, da so obstale, oziroma ne vem, ali se obstale, ali ni blaznega interesa, ali kaj. Ampak zadeva bi šla lahko naprej, ker mi, jaz po moji oceni, recimo imamo mi, glede na to, da ni ta projekt, oziroma vi ste že imeli popis del, ne, da ni tudi tistih več 5 milijonov, ampak da je malo manj, tako da imamo skoraj polovica teh sredstev že, ne bom rekel na računu, ampak v rokah, recimo v nepremičnini. Ne. To je moje vprašanje, kje smo zdaj, kako, zakaj ne pokrenemo tu? Ne? Mislim, mi ne moramo zdaj biti talec pa kar čakati nekaj. Tle ni. Poplavljenci pa daj, da bomo čakali, da država ne bo več razpisov dajala, to je brez veze, država bo dajala, tule se bo malo posanirali te poplave, to je stvar primerna, še rekel, stvar 5-10 let, ne. To je zelo zanimiv odgovor, ampak mi ne bomo tu tle na lokalnem nivoju povzdigovali in pa kritizirali. Mi v Gabru vemo, kaj potrebujemo, ker po izgradnja športne dvorane, potem je tu začetek neke druge aktivnosti, to pomeni povečanje šole v zdajšnji telovadnici. To bi rad, recimo, jaz mislim, da tole tudi ni noben tako, da ne bi noben svetnik podprl, oziroma smo vsi za, ne. Vsi, ki smo razumski tudi za izgradnjo VDC-ja, smo bili vsi za. Prišlo je do šuma komunikacije, ki ste vi na prvi seji oziroma na drugi, ki sem jaz bil, ste rekli, da ne boste brali Facebook in ste prekršili svoje pravilo, zato ste danes žalostno prišli na tole sejo. Ne? Tako da vzdržite se tega Facebooka, jaz ga nimam več. So, in prihajam tako vesel na tole zadevščino. Ne? Tako da tole vprašanje, tu bi županja, tu bi vi odgovorite, potem imam pa samo še enega polovičnega kratkega. A še enega polovičnega imate pa ali, ja? Ja, ampak to bo tisto, to bo zelo lahko za vas. Ja, ja. Za športno dvorano deleč mi aktivnosti potekajo zelo intenzivno, enako tudi za športno dvorano v Trebnem, usporedno. Razpis ne bi bil v januarju 2024, drugač pa vir financiranja zemljišča, ki jih imamo tam na voljo, smo že vzeli na znanje, tako da to bo potrebno vse upoštevati, ko bomo delali proračun, o čemer se bomo še pogovarjali, kje natančno, pa smo v fazi preprojektiranja športne dvorane v Velikem Gabru, čist natančna informacija iz prve roke, bo pa direktor. Kdo še športne dvorane Veliki Gabr, mislim, da sem se začel pogovarjati enkrat spomlad. No, takrat aktivnosti intenzivno teče. Konkretno, takrat smo se vsi nekako strinjali, da je investicija velika in smo pristopili k temu racionalizaciji projekta, se pravi, kje se da kakšno stvar manj narediti, da bo še zmeraj seveda racionalna, ampak da zmanjšamo te stroške. In smo iz tega razloga tudi projektantu naročili spremembo gradnega dovoljenja, se pravi, mogli spremeniti projektno dokumentacijo DGD. Ravno danes, ko smo veliko govorimo o skladnosti s prostorskimi akti, ravno danes sem podpisal mnenje, da je ta sprememba skladna s prostorskim aktom, se pravi, to je spet en izmed korakov postopkov pridobitve gradnega dovoljenja, tako da jaz pričakujem, da bo malo tudi ta sprememba gradnega dovoljenja dokončana, skratka izdano gradno dovoljenje in seveda do takrat je treba še počakati do končnih fazi in bomo imeli skratka dokumentacijo letos na mizi pripravljeno. Skratka, daleč od tega, da se nam nič dogaja, ne gre pa seveda čez noč take stvari. Tako da, takrat bomo imeli tudi oceno, se pravi, koliko bo v tem fazi, koliko bo cenejša investicija, to še ne znam zelo povedati.
in vse veliko dogaja na tej investiciji. Ker mi moramo biti pripravljeni, tukaj župan je rekla, da bo enkrat razpis, ti moraš imeti vse na mest, skratka gradno dovoljenje, oceno vrednosti, da lahko pol investicijsko dokumentacijo narediš, da se prijaviš na razpis. Zato pa to delamo. Polovično vprašanje. Po mojem, da letos sneg bo, kar jaz drvamo, sem že 2 meseca. Zimska služba. Mi smo imeli, ne vem, mislim, da smo imeli na drugi ali na tretji seji letos eno burno razpravo, ne, o pluženju, pa kaj ni pluženju. Gregor se spomni, ki je svoje ulice Veljakov, ne, sta vidva tam občinska, ne, ki je pa kaplan, ne, iz ulice Veljakov se pelala tam noto do zidanega mosta, ne, 4-5 ur, ne. Ampak to je malo šale, malo res. Kaj je vzburilo mene? Že 7 dni v Gabru poteka neka razprava, ki so jo naši, ne vem, lokalni krajevna skupnost ven dala nekih o zimski službi, da bo precej osiromašena, pa ne bo osiromašena, mislim, karkoli da je. Ne. Moje vprašanje je tole, takole, ne. Mi sicer domena zimske službe je v krajevnih skupnostih. Sam bi pa moj predlog, pa lahko se nobene strinje z mano, tu me ne bo prezadel, ne. Ali ne bi tu šli nazaj vsaj zimsko službo na občino, ne, pa da bi tu sprejel eno, ne vem, eno profesionalno zimsko službo, ki bi tu delala. V Velikem Gabru je tu laufal do 2 let nazaj, fenomenalno. Potem pa se je šlo na varčevanje, ne, in kar na zadnje en dan, recimo 4 ure smo bili nekateri odrezeni od sveta. Eni nismo mogli iti v službo, eni niso mogli otroke peljati v vrtec, eni niso mogli iti, otroci niso mogli iti v šolo peš, ker se niso mogli iti posred ceste, ne. Pločniki so bili itak nesluženi, ne. In tu je tu, recimo, ali se bi se dal to razmišljati na občinski ravni, da gre tu nazaj iz KS-ov nazaj na občino, ali je to ostane tako kot zdaj, pa da bomo prvi primer, ko bo prvi sneg, da bomo spet na naslednji seji spet lele vsi pometovali, kva je bilo, pa kva ne se je presenetilo. Vprašanje, ali gre, obstaja možnost, da gre to nazaj, ker to bi tudi prihranek za občino ali pa za krajevno skupnost. Konc koncu prihranek za nas vse. Zimska služba nima iti kam nazaj, ker že zdaj izvaja spravljavno gospodarsko službo tudi zimsko, se pravi zdrževanje cest, po odloku v načinu upravljanja javne gospodarske službe upravlja komunalna tremja. Nihče drug je ne sme izvajati. Komunalna tremja pa potem podizvajalce, se je kar je dovoljeno in zdaj točno v Gabru, zdaj ne vem, kjer je podizvajalc. Skratka, vse gre preko komunalne tremje. V nobene od krajevnih skupnosti tega ne izvaja samo. Je pa res, da se to izvaja s podizvajalci, ampak to je vse dokumenti, kontroli ali pa sledenje, GPS-i in kontrole, koordinacije, komunalne treme. Tako da to nima in teh nazaj. To je že jetko. Ne vem pa, kakšne težave ste mislili, oziroma kaj ste mislili. Bom še to do konca svojega. Do konca je to vse takrat smo te mitle razpravljali, se ni bilo nekjer spluženo. Ne. To je bilo vse prepozna akcija. Ne. Vse to je težava bila v tem, tudi na državnem, tudi na lokalnem, vse pozorno na nivoju. Ne. Sicer bo tam, mislim, da ti si tam bil, ti si tu v krajevni skupnosti dejavan, boš povedal, kako je to, ampak jaz mislim, da je zdaj le katastrofa, lansko leto, samo enkrat je sneg padal, ne bi bila katastrofa, letos bo verjetno 2krat največ, ne, ampak bom 2krat na srkel, torej, bo tako kot bo, ne. Hvala. Gospod Ovnik, potem pa, kje pa, kdo se je prijavil? Gospod Kastelc, ok, Ovnik Kastelc. Tole, to je tega lepo vprašanje, verjetno vrata iz tega, ki smo bilo z Brankom razglavljali o tem, ki bi krajeno skupnost, katera Branko prehaja, ne, se ne strinja s konceptom, ne, upravljanje zimske službe. Ne. Zato pač bomo krajeno skupnost, ki je še odločene stvari zavodne, ne, zakaj je to tako, ne, pa zakaj so edini, ki so tako še, ne. Tako da, bomo preverili situacijo na terenu, zakaj je to tako, ne, probali pomagati rešiti. Gospod Kastelic, izvolite. Hvala za besedo. Jaz bi pa rado tudi vprašal, imam 3 vprašanja.
Prvo vprašanje se nanaša, ki smo spomladi sprejeli v vas, in bilo vedelo, da zamenjava cevi, vodovodnih cevi, odmanjava vas dober čloka. Na kjeri fazi je zdaj to, ki je tudi vprašanje, da je vajda rešelitev, bom rekel, križišča, se pravi postavitev tiste požnike zadu ali pa škarpe po domače. Tretje vprašanje imam pa seveda, ne, kako bo zdaj na Dobravi, mislim, tam se je en del parcele ogel. Kdo bo tu saniral, preden bo šel tu hodaj? Udrl se je. Udrl, ja. Kam, v globino? Pač ogradila, ne, se mislim, ne, in tam je... Kaj obveščenje o tem? Dobrava, ja. S tem nismo seznanjeni, tako da... Fino bi bilo, da bi kronala poslala, ne, saj bi nekaj pokusila, da se bravo, mislim. Da ne čakamo novih lasnikov, ja. Ja, ok. Prav, vzeto na znanje, vodovod Artmanje vas. Kar se tiče vodovod Artmanje vas, smo mi pooblastili komunalo Trebnje za pridobivanje služnosti. Bom preveril, mi smo sicer dogovorjeni, da ko imajo nabrane, da nas obvestijo, da gremo izvedlo, ampak tega obvestila še nisem prevzel. Ali je razlog še zmeri služnosti, preverim javno, evo, tako da ne vem. Je še nekaj časa, da naredimo. Je. Če so služnosti, jaz ne vidim problema, ker imamo tudi zagotovljena sredstva za ta namen in evo, če jutri ugotovim, da so služnosti nabrane, bomo to še letos naredili. Križišče Grmada. Če mislim na krivina, ne, zdaj, da ne bo do dezinformacije prihajalo. No, mi na Grmadi je skuz govora samo o ureditvi enega kraka križišča, ne pa celotnega križišča. Vemo zakaj, mi nimamo prometove hiše še v lasti. Ne. Tisto je zasebna last, govorimo o kraku Anžur. In te, tukaj se bo poznalo. Nimam še projekta. Ja, ja, je. Tako da mi imamo projektno dokumentacijo, zdaj je laborat naročeno, pogodni rok je konc mesta tega, se pravi, bomo imeli. Se pa bojim, da to pa ne bo izvedljivo, ker to ne bo tako mehen poseg, tako da to bomo mogli predstaviti z proračun 24, pa tako ne bo spomlad narediti. Žal, ker če nimamo dokumentacije, ne moramo delati na pamet. Za Dobravo pa preverimo. Za Dobravo pa, vsaj jaz nisem bil obveščen, da bi bila kakšna jama tam. Ne. Bo preverimo. A mogoče še prej so na, gospod Ostanek, ali kdo je dal, kdo je roka? Aha, gospod Agoštinčič, ja. Padaš 40 cm snega v veku, rad ne malo bo skupno. Ja. To je pač izredno. To je dobro. Naprej je bil gospod Praznik. Se bi lahko bilo to povčeno iz seje odboru. Ta razprava. Ampak je v bistvu je pobuda in vprašanje to, kar bom zdaj povedal. Jaz sem bil zelo vesel, ko smo dobili na sejo odbora izvedeno poročilo o izvedenih delih na lokalnih cestah in javnih poteh, oziroma ta terminski, bom rekel, načrt, pa da približno vemo, kje smo. No, v zvezi s tem dejavnostjo na lokalnih in krajnih cestah, pa to globinsko sanacijo, rekonstrukcije vozišča med Praprečem in Vrhovim, oziroma med Vrhovim in Stranjem v velikem gradu, bi pa rad opozoril na problem zatoka Vrhovo. Ter predlagal tudi rešitev problema, kot bom v nadaljevanju povedal. Zatok Vrhovo, torej mokrišče ali občasno za počvirjeni travniki so bili kot naravni zbiralnik in zadrževalni poplavne vode degradirani leta 1959, ko je bila prečno po njem zgrajena cesta Šentlovenc Radohovas. To je bilo v času, ko so gradili cesto imenovalo Cesto bratstva in enotnosti čez Medvede, ter je cesta po domini najprej služila samo kot obvoz med gradnjo ceste čez Medvedek, na to pa je bila stalna povezava na omenjeni relaciji. Pred letom 1959 po dolini med spodnjimi Praprečami in
stranem grebenitem gabu, oziroma bregom in vratom vrtjo, ni bilo dolinske ceste. Povezava je bila izključno preko Mardinje vasi in čez Medvedje. Pred tem so se poplavne vode potem zatoko normalno razlivali po vsem površini in je leta služila kot večji zadrževalnik. Ko so zgradili cesto, je na to površino pritekala voda le skozi okroglo cev, ostala voda pa je tekla mimo zatoka v in ob struge Devinice. Podobno je bilo tudi s počasnim potekanjem vode iz zatoka skozi okroglo cev. Zato se je na travnikih nabiralo veliko usednine in se je vredno zatoka postopno zmanjševala. Postopno so na brežinah zatoka tudi nelegalno odlagali različen zemeljski material in zato nihče ni bil nikoli nič obremenjen publiko. Stavišče ekoloških podnebnih sprememb bi bilo smiselno pod cestiščem ob rekonstrukciji ceste, ob mladinski rekonstrukciji, izdelati večji vstopni propust za tako imenovane poplavne vode, s čimer bi bistveno prispevali k poplavni varnosti v dolini reke Temenice. V nadaljevanju sem opozoril in se v tem skliceval tudi na civilno inicijativo za revitalizacijo reke Temenice v Trebnem, na problem, ki nastaja v zvezi z vzdrževanjem in upravljanjem reke Temenice. Med drugim opozarjam na dejstvo, da sektor območja spodne Save sedeže v Novem mestu, torej Ministrstvo za naravne vire in prostor, torej Direkcija Republike Slovenije za vode, Urad za upravljanje z vodami, na svoji spletni strani, kjer naštevajo svoje območje delovanje, reke Temenice ni omenjena niti enkrat in je domnevno ponikovalnica poniknila v te birokratske ponore. Očitno pa je Temenica poniknila tudi v naravi v zvezi z nalogami oziroma v zvezi z upravljanjem reke, saj že dolgo ni bil upravljen kakšen temeljit poseg ali odpravljena kakšna težava na sami reki. Če bo prišlo do poplav, kot je se na nedeljo dogajal, bo Viking Creek in stok. Podaril sem, da je bil pomenjen sektor po problemih, na primer na območju krajevne skupnosti Šentlovec, pisno in ustno opozorjen 14.9.1921. Probleme sta si ob reki pred dvema letoma povedali tudi vodarji. Minili sta dve leti, vendar problemi še niso odpravljeni, zgolj za ilustracijo. Pritok vode v Žabjaku, to ste si gospoda županja tudi ogledala na kartini. Dreve, ki uvira pretok Temenice v Šentlovencu, stara struga v Šentlovencu, brežine so totalno neurejene, drevje in grmovje prekomerno zrastlo in uvira pretok posebej v visokem vodostaju. Podžupan, tu sva se enkrat malo zategnila. Je rekel, da bi se nekatere stvari lahko rešile tudi s prostovoljnim delom. Lahko, seveda bi se lahko. Sam žal je zadeva takšna, da ko je šel človek s prostovoljnim delom na krpini, nekatere stvari ureje, je bil štrafan za to. Skratka, prostovoljno delo na reki Temenici odpada. Sankcionirano je. Zelo neurejeni so tudi pritoki Temenice v Poverju. Bratnišca, če ki veste, kje je to, je zelo zaraščena, brežine neurejene. Enako je s drugami iz smeri Bukovice in Sobrač, kjer so tudi naše vrtine za napajanje vodovoda. V nekaterih primerih pa prihaja tudi do groznega onesnaževanja znojnicov iz hnojišč. Vse te stvari sem fotografiral, zapisal, ampak zadeve grejo očitno v ponore. In če občina ne bo pritisnila, bomo imeli pritisnila na spodno Savo, ne? Na nek način bomo imeli ob bok, ne, daj, jaz nisem veren, ampak zdaj tako rečem, bomo imeli tudi katastrofo
v dolini reke Tenice. Hvala. Gospod vezano na to temo. Ja, Brane, eno vprašanje na to temo. Glede sanacije tiste globinske, ne? A tu si mislil, da bi se ta prepust povečal, ki je... Zdaj samo okroglazil, ja, vem, ja. Ki je na pol zasuta, ja. Ki je na pol zasuta in nima več funkcije prave, ne? Ja, samo veš, kva globinska sanacija gre više, gre te cevi gor. Ja, mislim, da gre od spodnih praprč, v perspektivi bo šla od spodnih praprč do strani. Ne, tu je ta tle pod Pangercom, je 75 metrov sanacije, ne? No, tu je tu. Ja, vem, ampak prepust je tle mečke niži dol. Vem, iz kaj prepust, si živ. Da, ne, ne gledaj, kako Drgač, konc vse ti prepust funkcijo opravil, takrat, kaj je. Ja, sem, gmajena bo prej polno. Ja, je, vse. Ja, ampak Četlovenc pa zato ne bo ostal nad vodo. Če gledaš primer 2010. Je bilo... vsak košček je kombin. Zelo dobro pa vam. Hvala, gospod Kaplan. Hvala. Jaz bom sem še en stavek dodal k temu, kar je že Brane prej povedal glede Temence. Mi smo tudi predlagali, da se v zvezi s tem, bodi si v vaši dimenziji, gospa županja, bodi si v dimenziji občinskega sveta, ali trajnostno, ali začasno, pač ustanovi vsaj eno delovno telo oziroma neka komisija, ki bi seveda ta problem resno lotila in se ga tudi naslovi na primerne institucije. Kar se pa mojega vprašanja tiče, je pa v bistvu bolj kar ne po eno posredovanje informacij. Škoda, ker je direktor komunale že odšel, ampak vseeno iz številnih koncev, predvsem iz Vinskih goric, tam, kjer so več ali manj, bi rekel, polbivalni objekti ali pa vikendi po domače povedano, sem prejel kar eno zajetno število pritožb in tarnjen naših občanov, gre pa predvsem za odlaganje smeti na komunalnih otokih, kjer so te kontejnerji popolnoma zabiti, prenatrpani, odmetava se vse živo, običajno tudi stvari, ki tja ne sodijo oziroma niso sortirane, nadalje tudi občani opozarjajo na to, da tukaj predvsem ne gre za ljudi, ki so tukaj stalno prijavljeni, pač pa bivajo občasno. In kot sami nekako opažajo tudi na teh objektih, njihovi lastniki nimajo kant za odlaganje. Vemo, da pač čim je to kakšno večje mesto, je to v mestih zelo velik problem, zato se tudi določene smeti od tam privaža sem in potem tukaj odmetava. To postaja resen problem. Opozorili so me tudi v tem duhu, da se počas bližajo trgatve, da bo teh obiskov verjetno še več, da bo tega bivanja še nekaj več in da pač naj komunala s tem v zvezi poskuša karkoli urediti, ker stanje ni dobro. Ni dobro in tukaj prosil za pomoč. Imam pa še eno prošnjo, vidimo, da je že počas zunaj, ni več mrak, ampak je že tema. Če so kakšne informacije iz KS-a, glede tistih nesrečnih luči tam dol, če že ne bomo tiste lučke namontirali, tistih 5 ali 6 ali koliko so jih predlagali občani, pa mogoče vsaj odgovor strani krajevne skupnosti, če bo še letos ali drug let ali do konca mandata, ni bilo fajno. Ali se mora učlant tam? Sem tukaj. Gospa Moder je bila naslednja. Jaz ne bom tako dolga, kot je bil moj predhodnik.
Glede izračuna komunalnega prispevka me zanima, ali ima občina kak zakonsko določen rok, po kolikem času se pač izračun komunalnega prispevka upravičencu ali se za gradno stanovanjske hiše ali pa hleva, kolikem času mora pač je ta rok. Je to zakonsko določeno, je sem praksa. Postopek se vodi po zakonu o splošnem upravnem postopku 30 dni. Ali pa prav v 30 dneh po vlogu. Pa je kakšna težava konkretno? Pa imela sem tak primer. Zamudi. Instrukcijski rok je to. Ne? Hvala. Aha, ok. Marko Šalehar. Ja, imam dve vprašanje vezano na KS, ampak bi je najprej eno vprašanje jaz tukile. Glede izgradnje krožišča v obrtni coni. Ne? Je predviden pločnik, ja, to sem videl po načrtih, ampak kako je pa s pločnikom od uvoza proti spravi galaksiji do OMV? V bistvu, verjetno je to ločen projekt, ampak se me zanima, ker pravzaprav je smiselno, da se tisto tudi izgradi, ne samo, da je pravzaprav potem narejeno to. Ne. Je ločen projekt, se pravi, projekt, o katerem smo prej govorili, obrtna šola zajema krožišče, nekje pod Volkom, tam bo krožišče lociran, pločnik se dela gor do komunale, oziroma do voza do komunale, pa dol do voza v galaksijo. Tako. To zajema ta projekt. Projekt od voza v galaksijo do OMV-ja je pa drug projekt, kjer je pa sprojektiran samo pločnik. Skratka, se mečki ne razlikuje, ampak za ta projekt, ker gre za regionalno cesto, ga že imamo, pa ga treba za njega praviti recenzijo na direkciji za infrastrukturo. To je naslednji korak, ki ga moramo praviti in pol to izvesti. Pa če lahko samo še odgovorim. Se bom v bistvu bil zelo kratek. Ne, v bistvu, kar se tiče zimske službe. Ne, kar se tiče zimske službe, vem, da so bile v bistvu blazni problemi. No, jaz upam, da se bo letos, pač, ker glede na to, da komunala to organizira, bolj pripravljeno, vem, da so bili problemi zaradi odpovedi enega iz podizvajalca ali bi celo več podizvajalcev. Mi smo v bistvu pošta je mogla pač najemati zunanjega izvajalca iz Novega mesta. Da so v bistvu vršili čiščenje, ker pravzaprav niti ni bilo možnosti kapacitet za čiščenje. Kako, zakaj, pa kako vse skupaj, težko zdaj karkoli povem. Pa še delno vprašanje, jaz sem v spominu, da je šlo sicer odgovor, ampak vem, da bom jaz govoril s predsednikom, ampak vem, da je tam je problem, ker so to čisto privatna zemljišča. To je v bistvu dejansko krajevna skupnost tudi ne more postavljati javne osvetljave na privatnem zemljišču. To je tako, kot da bi jaz rekel, da mi pride krajevna skupnost sred vrta nekaj postaviti. Ja. Ne, tako. Bom jaz vprašal, ampak se mi zdi, imamo spomino, da bi mogli jeti na naprej. Še gospod Kepa je prosil. Hvala. Izvolite. Jaz pozdravljam tamle vprašanje od kolega Longarja. Glede tlovarnice v Gabru, pa šole, povečanje, mislim, ta zadeva ima že zelo dolgo brado, ne? In prav je, da se to naredi v kratkem, da se to izvede, se vem, da je načrt. Bi bilo dobro, da se ta projekt izvede, ker to otroci oziroma starši to nojno potrebuje v Gabru. Imam pa vprašanje za tale krožišče pri cerkvi, kako zadeva napreduje, pa zanima me se, kaj napreduje pri strelišču, pa kegljišče, je kakšen minimalni napredek, kakšen napredek. Ok, hvala. Krožišče pri cerkvi imamo v izdelavi, to je bilo se pravi proračunu 23, imamo v izdelavi in mislim, da je rok kot konc oktobra, da preda projektant projektno dokumentacijo. Tako da dejansko tam je zadeva bolj manj jasna. Odkupljeno je tudi se pravi zemljišče, ki ga potrebujemo, tako tista hiša odkupljena, tako da konc leta bomo imeli praktično pripravljeno, ko se bomo enkrat v naslednjih letih pač odločili, da bomo to delati, bomo imeli vse podlage pripravljeno dejansko. Še strniče.
Na strelišču, tam vemo, kaj je problem, ne? Tam je območje OPPN, se pravi, kjer je predviden podrobni prostorski načrt in v tej fazi gradnega dovoljenja ni možno pridobiti, dokler ne sprejeti podrobni prostorski načrt. Ne? Bo se tudi razvijalo? Ne? Se bo razvijalo naprej, seveda. Sam zanimljamo tale kružišče, je tu investitor, bo država pomagala ali bo? Kje, na lokalki? Ja, ne, to je občinska cesta čist. To bo zelo verjetno treba z lastnimi sredstvi narediti, ker zelo malo je takih razpisov na cestnem področju, ki bi država pomagala. Ne. Tako da tle bomo pač mogli. Ne, mislim, da še kaj država. Ne, to so lokalke. Občino se financira. To so lokalne ceste, ja. Če je to, smo izčrpali pobude in vprašanja. Ob 19:24 zaključujem sejo. Hvala lepa in lahko noč.